Dober dan, želim. Jaz bi prosil za odgovornega vaše policijske postaje v zvezi vašega direktorja policije oziroma celotne policijske postaje, pred katerim bo podal pritožbo. Se pravi, policista, ki je v stanju, da mi pomaga z pritožbo proti policijski postaji Novo mesto. Ja, razumem, razumem, vse to razumem. Na administracijo hoče reči. Ja, ok, policijska uprava, imate prav, ja. Vprašal bi vas eno drugo stvar, prosim. Tukaj je prišel, verjetno, da to je vaš, čeprav vidim, da imate tri zvezdice, gospod Marentič. Mislil sem celo, da je to morda vaš nadzornik, oziroma odgovorni za vas, gospod Pevec. Poznate gospoda Pevca, sigurno. Je to vaš šef? Ni vaš šef, ni vaš nadzornik. Pritožbo bom podal proti njemu in policistu, še eno policisti, ki je bil tukaj junija 21.2024, se pravi, skoraj da pred enim mesecem, ampak ne pred enim mesecem, še. In razlog, zaradi katerega bi vas jaz prosil, da če bi po možnosti, da se nekdo zglasi tukaj, v vaših prostorih, tukaj, se pravi, kjer se midva zdaj nahajava, je, da sta dva policista junija 21. izvedla nad mano poskus fizičnega napada, ki je bil na podlagi samega postopka MK Ultra, ki je temeljil na postopku MK Ultra. In zaradi tega, zaradi takšnih stvari, kot je to, ker v vaših prostorih ni dovoljeno snemanje, se pravi, ne, ker imate znak tam od zunaj, snemanje tukaj ni dovoljeno, je pa ta prostor tukaj sneman, kakor mi je gospod Pevec zagotovil. Bi se želel z nekom, če je možno tukaj se stati v vašem, tukaj, v tem prostoru tukaj. Mislim, jaz se ne počutim dovolj varnega, se pravi, da bi šel noter v vaše policijske prostore zaradi... Lahko rečemo incidenta, kateri se je zgodil v juniju 21. Prosim? Ne, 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 prosim, vi morate svoje delo delati. Kar naprej, ja? Ja, če bi bilo le možno, bi se z nekom sestal tukaj, v vaših prostorih, tukaj, na vhodu. Dokler seveda ne bi dobil, kar pa upam, sicer po stiku, katerega bi vzpostavil danes, dovoljenje tudi za snemanje v vaših prostorih. Ne, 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 jaz zastopim, čist, zastopim vse, vse razumem, zato mislim, bi vas prosil, če lahko nekdo pride iz vaše uprave. Ja, ja, ok. Ne, ampak bom se naučil. Zato sem tukaj. Ja. Ja. Aha. Ok. Ok, pa grem na tisto stran. Idete.
Vaš vhod je sneman. Je vaš vhod sneman, je pod nadzorom? Ja, uprava tudi. Hvala lepo vam. Ni pa treba pozvoniti. Dobar dan, želim. Jaz sem se tukaj zglasil, ker bi želel podati pritožbo proti vaši policijski postaji, proti vašemu direktorju, proti nekim policistom in tako naprej. To je kar tako, razumem, zakomplicirana stvar, ne, ker gre za celotno policijsko postajo. Napisano je že zelo veliko, ampak jaz bi želel, da to gre preko zapisko, preko vaše policijske postaje. Ja, to jaz že zastopam, da je na oni strani. Vendar gospod, s katerim sem se zdaj le pogovarjal, mi je zagotovil, da v primeru pritožbe proti policijski postaji, oziroma tudi vaš direktor del uprave, policistom samim in tako naprej, pravilni naslov, se pravi za zglasitev te pritožbe, bi bil tukaj pri vas na upravi. Ok, je mogoče, da bi dobil vaše ime, prosim? Aha, dobro, hvala lepo vam, hvala za pomoč.
Policijski šel zdaj čez prag tukaj ven, je bil v tej zadevi not. Tudi to. Nisem prepričan, pa dober kolega od Kapša. Mislim, da sem v nekakšni šok preiskovanih policistov. Vsaj nadrejeni, bom rekel. Šef ne, nekakšen pomočnik preiskovanih policistov nekaj tacke. Bil je v tej zadevi. Dobro dan, želim. Gospodična, dobro dan. Jaz sem se, mislim, da smo se že srečali enkrat. Ne, ne bi vedela. Mi poveste, kdo ste? Ja, z Veseljem Avsa, z Boštjancem. Aha, izvolite. Ja. Prosim? Izvolite, prišli ste. Ja. Mislim, da smo se srečali. Dejva, pa ne. Ne, ja, jaz sem vas nisem. Nisem čisto pričan. Prišli ste z namenom. Ja, tukaj sem se oglasil zaradi pritožbe, katero bi želel podati proti vaši policijski postaji, vašemu direktorju in kar nekaj zaposlen. Dogovorjeno, pojdiva na pristojno policijsko postajo, kjer boste podali pritožbo na zapisnik. Lahko jo podate, če želite, imate možnost tudi po elektronski pošti, ki bo potem v nadaljevanju tudi odstopljena. Kakorkoli jo boste podali na zapisnik ali po elektronski pošti, bo odstopljena na sektor za pritožbo v Ljubljano, ki bodo odločeno na daljnem postopku za prevaz. Torej, lahko, če želite, podate torej pritožbo doma, napišete, kaj se je zgodilo, na elektronski naslov pošljete, obveščeni boste, da je prijeta in da je šla v Ljubljano. V izljubljani sektorju za pritožbe vam bodo odgovorili, kaj, kako in se zadeva obravnava. Ja, boste na policijski postaji podali ali elektronsko po mailu poslali.
V tem primeru bom vsekakor podal na vaši policijski postaji. No, Moram pa reči, da na vaši policijski postaji predno greva tam. Mislim, vse meni to ni težko narediti. Jaz v vsejnem muzejnem okolku pa grem tam. Ampak od tam sem prišel. Ker sem pač naslovil k vam tudi na vašo upravo. Ne, bom zelo bom uredila, kar pojdiva skupaj. Aha, da bo primerno ja. Jaz najrej vaš postopek sicer preko elektronskega naslova mi je znano, mi je poznano, vendar bi to želel jaz tu osebno opraviti zadeve. Vi kar osebno opravite, obveščeni, ja. Postopek danes ne bo potekal, sem ustrijel se bo zapisnik, na kar se zadeva odstopi v Ljubljano, oni vas bodo pa obvestili, kako in kako se zadeva bo obravnavala. Torej, mi nimamo nobene take, torej mi smo dolžni, mi samo sprejmemo in odstopimo naprej v Ljubljano, ki bodo povedali, kako se bo zadeva reševala in o tem obvestijo. Tako da lahko direkt, imamo tudi elektronski naslov, kamor se lahko v Ljubljano direkt pošlje. Lahko v Ljubljano direkt pošljete tudi sami, če imate tako voljo, to je vaše volje odlično. Ja. Če želite, lahko tudi njim direktno na ta sektor za pritožbe. Je res te ljubeznijo, a vas lahko vprašam, kdo ste? Seveda, moje ime je Danijela Milanović. Danijela Milanović? Tako. Aha. Hvala vam za vaše ime. Je pač taka zadeva, da je tukaj prišel do incidenta, ko sem se nazadnje zglasil med mano in med dvemi vašimi policisti, med katerim je imel tri zvezdice. Mislim, da je tudi nekakšen vodja, ki je tazga gospod Pevec, verjetno ga poznate. Ta zadeva se je zgodila tukaj junija 21. na podlagi MK Ultra, nasilja. V zvezi tega, kar že želite zdaj v podati od pritožbe. Ja, no, ampak, potem ampak tako, bomo to zadevo bi bilo umeno, ker mislim, da to se vas zadeva tako, mislim, ena stvar, katero lahko naredite. Da se ne bomo dvakrat ponavljali, ne? Če želite podati to na zapisnik oziroma vsebino tega, le, ker o tem jaz ne bom mogla odločati o pritožbi. Ne. Zaradi tega vam povem. Ampak jaz bi se vprašal eno stvar. Vprašal jo samo, ker je tu prišel junija 21. 2024, danes pa je petek, jutri niso tukaj, v nedeljo vas so tudi tukaj, po nedelji bo se tukaj, pa že več kot mesec, ker se je to zgodilo. Pa bi, zaradi tega sem to zadevo začel danes, ker predhodno sem jo dobro raziskal. Prav kot policisti to delajo, veste, malo bolj natančno. In na podlagi tistih preiskav, katere sem jaz naredil, in zaradi tega sem tudi gospod omenil... Bojite se, da bi zamudil rok? Ne, ne bojim se samo, da bi zamudil rok. To je vaša, kjer pa imate tukaj kamero? A tam gleda. To je vaš prostor, ki je pod video nadzorom. Ja, na policista sta pa name pristopila z nasiljem, z nasilnim pristopom junija 21. Ker sem sicer sta me osigurala, da je, da bom dobil posnetke, ker sem povedal takoj, da bom zahteval posnetke zaradi te zelo visoke stopnje nasilja. Ker ni šlo samo za poskus nekih stvari, katere sem že predhodno dobro opisal na svojem blogu, ali vi mene poznate morda? Povejte, kaj želite, ni potrebno, da vas poznam, sem povejte, torej sprejemo zdaj zapisnik za pritožbo zoper policiste iz tega dne, za katerega vi želite. Vaša pritožba bo odstopljena sektorju za pritožbe, ki bodo odločali o pritožbenem postopku naprej, kako pa kaj in vas o tem tudi obvestili. Da se zadeva začne, če bo vas moramo narediti pritožbo, to so tako. Ja, tako. Dobro, boste vi, gospodična Milanović, lepo prosim, razložila, hvala lepo.
In vrnil sem se in bom počakal na gospoda Štefaniča, ne? Vodja preiskovalnih policistov. Ne? Boštjana Avsec, ja. Hvala lepo. Hvala lepo.
želim. Ja? Gospod Štefanič? Ja. Dajte, bi vas eno stvar vprašal. No, stopaj. Eno stvar bi vas vprašal, pri nastopanju. Preto. Če bi ta razgovor bil lahko prosim upravljen v prostori, kjer imate video nadzor. Ne, to je kaj, da je zaradi varnosti poskrbljeno, da... Za vas, mene? Mislim, da so oba. To bo postila vrata prta, da lahko še nekaj pokličalo, da bo varno, kar stopite na prej zdaj. Ne, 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 vi mene ne zastopite. Tukaj se snema še vse. Prosim? Tukaj prostor se snema. Snema se vse noter. Tukaj se tada prostor se snema. Ta prostor, ja. Kaj pa notranjost? Kaj pa notranjost? Se pa ne snema. Notranjost pa se ne snema. Ne, razen prostorov za pridržanje. Razen prostorov? Za pridržanje. Za pridržanje. Bi lahko naredila mi ta razgovor morda v prostorih za pridržanje? Bi to bilo možno narediti? Jaz sem izgleda, da to napišla na računalnik, kak bi vedel povedal. Ja, in jaz sem seznanjen s tisto vašo razsobco, katero imate za izjavo občanov in tako. Ampak zaradi postopka, ki se je tukaj zgodil junija 21. vas to zadevo prosim, ker je prišlo do zelo resnih nepravilnosti z vaše strani. Oziroma fizičnega ogrožanja tukaj v vaših prostorih, sem prav zadovoljen. Lahko pa tukaj sprejma. No, prosim, če bi se dal. Pa bi zato mizel, ker tam ne vidim, da je kamera lepša. Imate dve kamere? Ne, ena. Samo ena. A tista kamera tam ne pokrija te mize tukaj? Pokrija celotno avto. Ni ta, da je pokrijo. To bi se lahko ne vsedel, da ne tako je noči. Mogo se kar tukaj, ne? Mislim, po obrazu, da je povedal, pa meč konot napisati. Polno računalnik, kako bo odložiče. Vej, jaz nisem podal pismene izjave, pa tudi gospa Milanovič me je obvestila, da tudi če bi jo podal v vaših postojih video snemanja, ni pač se ne da, ni taki stvari, da bi se to dalo. To bolje bi mi snemal, to bo te vedno. Prosim? Stranke, ti postoji, ne, smijeli snemati postopkov, tako kot audiovizualno ni za nikoga. Ja, razumem, razumem. Tam ne ste zgodili opozorilo, ne? Ja. Lahko pa zahtevajo, recimo, če pride do nepravilnosti z vaše strani, stranke lahko zahtevajo, pač posnete, recimo, kar bom ne zahteval danes, za junij 21, recimo, ne? Mi je trpele, to ne mi je prošel. Prenesem vam roke napisal, da bo skupaj bom še lahko prepisal, da tako so še zmenili. Dej bo tako narediti, no. Imam vodo, najlepša hvala, ste prijazni. To je takšen zapisnik, kot prejemo ustne pretorbe z opartelo policistov. To vas sestavlja v prostorih policijska postaja novo mesto. Tako. Ura, začela bomo celo 10.05. Gospa rekla 10, jaz bom dam 10, bil ste natančen vredo. Lejte, 0.05 to uradno začela, 5 minut sem se dogovorila. Nimam dobrih pripravo. Tako. Vaše ime bi prosil? Moje ime je najlepš, da vam dam osebno izkaznico, se mi bi. Še ena osest, tako? Vi
ste policist, eden uniformirani. Se pravi, vaš nadrejen ni... Moj nadrejen je načelnik, jaz sem na mestu načelnika prvomovnosti. Vaš nadrejen ni... Ne vem, ne morem se spomniti njegovega priimka, kako je, ampak je pa vodja preiskovanih policistov, mislim, da je. Kako je to bil pri tem, gospod ime? Tu, na postaji? Ja, v Novem mestu. Na postaji imam radno službo direktora, na gor. Vodja preiskovanih policistov? Kot, mislite, kot za pritožbe na to, kot mislite? Prav vodja oddelka za, kako se reče, investigator, preiskovalni policist, ne? Kako bi to rekel gospod? To je tako, manjši, krajši gospod je, pa... Povem, vem, tiši. Vse, gledam je na ene starosti, nekaj tako. Tako sem, ne vem, kam bi ga uvrstil, veste, kaj ste rekel, preiskovanje pa to je zdaj več teh panik, ne? Preiskovalni policisti, pač kriminalisti, sem pa reč, kriminalisti, bolje kriminalisti, kdo je, recimo? Prenamnih postaj. Na vašem vremenjski postaj. Roka Stelec. Ampak on je 40 let star, črne lase, taka bradica ima. Ta gospod bradice ni imel. Tamo bradice zmrl, ne? Ne, to ni pa isti gospod. Čakaj, moram bi bil še en drug. Ja. Krka je nasledno, vete? Tako, Krka je, ne. Jaz sem njega prečetoval, jaz sem mislil, da boš priimek Štefanič, sem mislil, da je od nekoga drugega. Slabo je dobro? To mislim, ne vem, bomo videli, kako in kaj, ne. Jaz upam, da je dobro. Jaz vedno upam na dobro. Hvala. Hvala lepa. Tukaj je v osnovi, ki sem zdaj obrazil za sprinter, ne? Tukaj piše podajanje pritožbo, ker se ne sledim z dejanjem oziroma opustitvi odvijanja policista pri pravljanju policijskih nalog, ki lahko pomeni kršitev človekovih pravic ali temeljnih svoboščin. To je neka osnova za vse pritožbene postopke. Vsebino pritožbe bo opisala v prvi osebi dokaj. Lahko. Ne, mora. Ok, se strenjam. Vi jo podajate, jaz se bom počasni, kot je narekal, jaz bom to napisal, pa kugo še na drugo stran, pa če kam bo šel po papir, pa bo šel pa boste počakal, bom šel pretim, pa bo nek čisto pis. Ok, jaz sem... Pa boste prej, bojte preprav, da te rekel, da se služi. Jaz sem nobenega problema ni ovdje. Jaz sem s tem čist v redu. Za mene je to zelo korektno. Vse v redu. S tem se strinjam. Kar povedi. Jaz sem se tukaj danes zglasil, da bi prijavil postopek MK-Ultra. Ne vem, ali se kaj se znamen za postopkom MK-Ultra? Ne, niste. Niste, ampak ste bil v tej zadevi, pa pravite, da niste se znamen z njo. MK-Ultra ste bil? Tako. Bil ste v postopku MK-Ultra, v mojem postopku MK-Ultra ste bil. To mi je zelo žal reč. Morda tega ne bi smel zdaj vprašati, morda bo opustila pa tu še za poznejši čas, da bomo tako narediti. Tega ni treba pisati, pač da ne veste, kaj je MK-Ultra, pa da sem omenil, da se v mojih zadevi no naredil zaenkrat. Je pa zadeva taka. Iz te policijske posade ocenjujem 50 policistov direktno oprostenih v postopek MK-Ultra. Pravite, da niste zaznani, kaj je MK-Ultra kot policist? Presežem, da pa ne slišim za to. Za postopek MK-Ultra. Ali to morda v slovenskem jeziku, ki je drugega, recimo, edini, ki je tak postopek lahko izvaja, še posebej v mojem primeru, kako si začelo v Jugoslaviji, ko sem bil eno leto star, je policija. Jaz sem se rodil decembra 9. 1971. In tu je začel Josip Broz Tito v mojem primeru. In celotna policijska postaja je seznanjena s tem, oziroma je seznanjena s tem.
Slovenski parlament je seznanjen s tem. Slovenski politiki so vpleteni v zadevo. Zato se mi čudno zdi, da ne veste, kaj je NK Ultra. Tu hočem reči. NK je pa ultra, vem, kaj pomeni. Parlam ultra pomeni, da rabi nekdo pomoč in da mu treba prej pomagati. Ultra to parlam pomeni. Če ne reče povuka v zvezi, ultra pomeni, da rabi nekdo pomoč. To sem že slišal. Ja, NK, sveko se pa rekel, ja. NK, ne vem. No. Bom jaz povedal po svoje, kaj morda imate vi drugačen izraz. Zanimivo je tudi, da je bilo tukaj, da sem se že srečal z kakšnimi ocenjujem šestimi, sedmimi policisti, sigurno, ki od katerih nišče ne vedel, kaj je postopek NK-Ultra. In zdaj, glede na to vprašanje, se bi bil tako čudno, da ne bi, pač, da ne bi seznanjen s tem. Je pa to detaljno znana stvar. NK-Ultra je postopek pranja možganov, za pomočjo sredstev, ki tače svoje omogočijo, se pravi sredstvo, po katerimi poznamo, da nima nadzora. Nima nadzora do takšne mere, da bi ga lahko uveljavil, oziroma se ti normalna stvar, da bi pri tem postopku, če hočeš to navednicah, ne bi sodeloval. Se pravi, da gre za en postopek, da gre za eno obliko nasilja, pod katero se izvaja pač pranje možganov oziroma v namene, kakšne namene lahko je, zelo veliko različnih namene lahko. To je postopek NK-Ultra, jaz ne vem, kaj pa v slovenskem jeziku, imate kakšen izraz za ta postopek? Pranje možganov. No, nisem rekel za pranje možganov, pranje možganov je pač pranje možganov, tu je malo ste se nasmehli. Ne. Zastopim. Dal sem jim tak izraz, ko recimo, ne vem, otroci v šoli ga dajejo. Recimo, če nekomu reče, neko pranje možgane, in naprej pa, ne vem, vsi tega ne pojmujejo. Je pa, ljudje se radi temu nasmehnejo, ne. Se jaz se tudi rad sam temu nasmehnem. Jaz sem tak, jaz sem pač komunističen človek tudi. Jaz se rad gledam življenje pozitivno, komunistično. Ampak, ker je tako pač moj osebni internet, sem se zaradi tega tukaj zglasil na tej policijski postaji. Pa me zanima, da bi te prve stvari, ki bi uveljavili, je razumevanje, zakaj je tukaj v slovenskem jeziku, se pravi, oblika prestopka, katero vrši policija. Kako se temu, recimo, v slovenskem izraz bi bil? Kakšen bi bil izraz za NK-Ultra? Ki jaz vas vprašam, morda imate bi drugačen izraz v Sloveniji. Za mene ultra pade sem pomoč, no, ne vem, da bi potem pomoč. Se pravi, tega v Sloveniji bi tega sploh niste seznanjeni s tem, ne veste, ne. Nič od teh stvari. To je, kot bom rekel, kot ste preomenil, bolj mi na neki film, kot nek film, da se snema, pa tako kot nadzira, da je film, pa da je bilo to pa realno življenje tega, še ni to prvi, da sem videl, da mi bi povedal, kako stavamo to na svojo zadevo. To se mi pač čudno zdi, zaradi tega, ker pač ameriška obveščevalna služba, FBI, so te stvari priznali, da so obstojali, ne? Mislim, zato se mi pač čudno zdi, ne? Po mojem vedenju, pa če reče po mojem vedenju, slovenska policija ne uporablja tega, no, pa slovenska država, lahko organ. Ampak veste, zakaj, gre pri tem, ne? Ja, zdaj, ko vi počasih pomagate, ja. Zadevo v globino se bi pa neko bi odpira, kaj bi to delo. No, vse to hočemo narediti. Vse mi hočemo to postopno narediti, bomo objasnili vse lepo, kako je, zakaj se gre pa celice, zato smo tukaj. Da naredimo to prijavo tako, kot je pač potrebno narediti. Ja, pač, to se je začelo, ko sem bil eno leto star. Še morda leta 1972, ki je decembra, ali pa najkasnej leta 1973. Je kar dolgo časa nazaj, pod Josipom Brozom Titom. On se je s temi stvarmi igral in s temi stvarmi se je igral v različne namene. A vi morda mene poznate, kdo sem? Tako na videš, če me tako pogledate. Vidno so se srečali. Srečali. Tako. Srečali, ampak sem imel vsak pogovor v uni sobici, kam bi bilo. Tako. Malo ste nam snemo med pogovorom. Sem. In ste potem ta pogovor objavil. Ja.
ja. In moram reči, da je prišlo do napake z vaše strani. Računalnik dejansko je bil, glede na to, da sem ga jaz nazaj dobil od kupca, s tem, da ga jaz sploh nisem uporabil. In ta sam kupec je bil v tem postopku MP Ultra, katerega je sama policija nekako predlagala kot kupca. Je opazil, da je bil na računalniku, da so bile določene nepravilnosti. To pa ne vem, mislim. Tako da glede na to, da ste pregledali tisto zadevo moje, da se računalnik po vse te stvari in niste ničesar najdel, da je bilo vse tako, kot bi moralo biti, tu sem hotel omeniti. Zakaj sem pa omenil, imam pa tudi dokaz. Tudi za te stvari imam dokaz. Ampak pustimo te stvari, kaj pa skupaj, ki poznate tako, če bi recimo iz interneta ali pa stvari, katere pišemo, ali pa te kazga, kaj preizkujem, pa kakve stvari, s čim se bavim. To je pa direktni skauti, častni skauti. Da ne veste, ne še kaj zadeva. Nisem, tako bi rekel, Boštjan, nikoli, ja. Nikoli nisem na internetu, ja. Po vaši imen primer, da služim vam. Ne, vse je v redu. Jaz sem, tako rekel, jaz sem razdeljen doma, službi, služba je služba, jaz sem okay. Tukaj računalnika dovolj, ko prijem domov, imam, tako bi rekel, okay. Druge okupacije v svojem življenju. Ok, nisem Ivan Kramberger, nisem nič posebnega, sebe ne vidim za nič posebnega, so bili pa v ta postopek upleteni noter vsi slovenski politiki, vsi slovenski politiki, ne samo novomeško policijo, ampak vse ljubljanske, svetovni politiki, katere se tudi tukaj v Sloveniji pač varovali kot policisti, svetovni politiki s tem, da so vaši policisti z mano potovali v druge države. Nič nisem posebnega, nič se ne ustražim. Ampak čudno se mi pa zdi, da je to, kar vi pravite spet. Noben policist ne ve ničesar o meni. S čim se bavim, kaj delam. Časopis imam v angleškem jeziku, tam imam veliko ljudi časopise svoje. Objavljam razne stvari, novice in tako naprej. Ampak pokvarjam se tudi za preiskovanje. Se pravi, lastne zadeve, ki se imenuje NK Ultra, za katere sem dobil zelo take solidne dokaze od ljudi, pač identificiral sem ljudi, ki in politike in razne lokacije, recimo, ki jih sicer nikako ne bi mogel, ne bi imel dostopa do njih. Tako da, dokazal za to stvar imam, mislim, da lahko začnemo s tem. Ne vem, imate vi zame kakšno vprašanje, da morda bi kje razčistil? Ne, boste mi tako rekel, boste mi dobro razmisliti, ki so skrito povedali. No? Ne. Ne na robe za to. Jaz nisem nič, jaz nisem čist nič. Ne, dosti mi razmislek, dejansko, da obstaja to neko sredo, da ste imate podprto z nekimi dokazi, da Recimo, vaša policija, recimo, so mi identificirali, kako je bila zgrajena, kako ste bila del, kdaj ste bila del, vaše policiste, vaše direktorje, kaj se dogajalo v policiji v Novem mestu, predno ste se tukaj preselili. Vas se sicer ne spomnim, ampak je bilo pa kar veliko policijskih kriminalistov, hočem reči, ki so prišli iz, seveda iz Novega, iz mesta, ki so se tukaj preselili. Pa nepozabljivo je, ki Slovenija postala samostojna država in so te ljudje še kar naprej izvajajo nasilje na tej policijski postaji, na tej policijski postaji v vaših prostorih. Tukaj se je zgodilo zelo veliko nasilja, ukvarjajo se za psihiatrijo. Psihiatrija je nedvomen, oziroma neločljiv člen, ko pride do te NK Ultra. In dajte povedati, če imate kakšno vprašanje, preden se zaleti v to zadevo. Zdaj vas mi to zaleti, pa bom še na koncu tako ustali. Da, no, ok. Pa kar začnete pisati, povej, recimo. Pač, a vam dam čist celotni
celotna prijava, kako bi to izgledalo? Tako, dajte, pa vi povedete, jaz bom pa napisal, bom šel pa prepisati, no? Aha, ok. Lepo, tako bi naročal, ali so se si pol še prebral, vsemi podatki, koliko mora biti en ličen dokument, žik, tako da je to to. Ok, noči, da vam po policijsko povem, kako napisal to stvar, ker sem ne, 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 po vašem, Boštjan, po vašem. Po moje. Kako ste vi, tako mi rekel, kako ste vi to doživu, kako je to vplivalo na vas? Vi to zadevo snemate? Zdaj ne. Pa dejte jo. Dejte pa ne še en diktafon na neki tazga. Bova, bova. Ker to je resna stvar. Bova zapisala, ja. Pa bova prebrala. V glavnem zglasil sem danes, na današnji dan, kukaj je vesel, da prijavim, da... Danes? Zglasil na novomeški policiji, na policiji Novo mesto, da podam prijavo. Zdaj pa grd del pride, ne se ustrašiti. Okay? Zdaj pa grd del pride, zdaj pa jaz začnem govoriti take neprijetne stvari, ker se dotika vaših šefov takih stvari in je neprijetno. Bogom te pozorim, da ne bo kakšno što. Se pravi, danes sem se zglasil na policijski postaji Novo mesto, da prijavim, da podam prijavo proti direktorju policije Novo mesto, gospodu Jušiću, kakor celotni policijski postaji. Tako. A imate li nekoga, ki se piše Aršič, a nekaj tazga, Aršič, nekaj tako? Ne, ne, to je policijsko pravo, dobro. Ja. Policijsko postajo. Tako, to je celotni policijski postaji Novo mesto. Tako, zaradi postopka MK Ultra. Tako, zaradi postopka MK Ultra. Razen se piše skupaj. Veste, kako je, če nimamo to v slovenskem jeziku, potem bo treba... Mislim, kako bo to doma računalnik, to bo je vredno. Evo kaj, zdaj so pa ultra. To bo še treba kakšnega slovenca pametnega dobiti, da bo znal, da bo iznajdi novo besedo. Okay. Za naše jego, se okay. Pravo, jezikoslovce vrle delo. Zaradi postopka MK Ultra. Zaradi postopka MK Ultra, ki se je začel izvajati v mojem enem letu starosti pod Josipom Brozom Titom v Jugoslaviji. Pod Josipom Brozom Titom, tako. Tako tam napišete SFRJ. Ali možete še Jugoslavije? Kako ste Jugoslavije? Jugoslavije Jugoslavije napišete. Okay. Ki zahteva... Ki zahteva... Tukaj imamo malo problema, ker ne najdem besedo za se, kako bi sebe videl. Jaz sebe nikdo nisem videl kot žrtev. A, to je ena stvar, pa tudi v slovenskem jeziku, ne vem, kako bi to zvenelo. Ampak... subject. V angleškem jeziku se reče samo žrtvovanje. Ne, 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 ni samo žrtvovanje. Ne, da se sami, kot da od vas zahteva, da se sami žrtvujete. Jaz, ne, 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 jaz se ne žrtvujem. Okay. Tudi zase se ne žrtvujem. Subject je oseba, subject je oseba. Meni je všeč lepo, lagodno življenje. Subject je oseba. Subject, ne, subject je... Subject je nekdo, ki se ga recimo podrejuje nekakšnim poskusom recimo človeškim. Recimo kot bi tudi bil v slovenskim jeziku. Recimo, če imamo nekoga recimo, ki bi ga recimo manipuliral, ki bi ga recimo dal pod nekakšen nadzor, oziroma to bi bil osumljenec, ampak
pod nekakšno manipulacijo. Pod manipulacijo, ja, ampak kakšna je pa ta oseba, recimo iz njegove strani, kakšna beseda bi pa sam zase, kako bi se pa videla človek, recimo. Žrtev pravijo v Ameriki, ampak jaz na to nekaj. Žrtev manipulacije? Nisem stabena žrtev. No, ne, ampak jaš. Nadzorni manipulacije. Nadzorovanec. Tu bi je bolj nekako všeč, nadzorovanega. Kaj smo zdaj napisali? Če še ti se je začel izvajati v mojem enem letu starosti pod Jozefom Brozom Titom v Jugoslaviji. Ti zahteva, ki in ti zahteva od nadzorovanega. In ti zahteva od. Se pravi v tem primeru mene, Hausa z Boštjana. V tem primeru Alsa z Boštjana nenehno izvajanje nasilja. Tako, ne od mene, da se zahteva nenehno izvajanje nasilja, ampak proti meni. Nenehno izvajanje nasilja, proti njemu. Napram njemu, tako, povedi, napram njemu. Tako. Ne, napram meni, moramo dati. Kaj ste vi, kaj je prva osema, ne? Tako. Tako. Oblike nasilja, katere postopek NT Ultra zahteva. Od policijskih organov. Zdaj pa spet ena pomoč bi vam prosil. So poleg... To pišem, so poleg... Ja, so poleg manipulacije... Podzavesti. Tam morda v oklepaj napišete, kar se izvaja, NT Ultra se izvaja, tukaj je problem spet, zelo tega, ker pride do enega, se pravi, do enega medicinskega postopka, ki žrtvo pripravi do ene take faze, da se sam preko, se pravi, preko, po domače povedano, mamil, oziroma mamil tu je neprimeren izraz, ker tukaj gre za... Psihotikov ali pa tablet. Niso psihotiki, zadeve, ker psihotiki pač povzročajo halucinacije in take zadeve, ampak tukaj gre za to, da se človeka... Nadzorovanje za odvisnostjo. Tukaj gre za to, da se človeka spravi v fizično stanje, v katerem funkcionira v podzavesti samo. Se pravi, da nima nadzora nad sabo, tako, bom rekel, do takšne mere, da bi lahko pač... Samostojno funkcioniral. Ali funkcioniral brez nekega nadzora? Ne sme funkcionirati brez nadzora, zaradi tega, ker če funkcionira brez nadzora, pride do pač... izgube tiste prisnosti, manipulacije. Se pravi, da človek pride do zavesti, da mamila, oziroma, kako bi temu rekel, droge, ne vem, kako bi temu rekel, drugs, če zgubijo toliko moči vpliva na tega posameznika, ki je pač v takšnem stanju, potem se ta človek v bistvu... Ponastavi zopet tam nazaj, na normalno stanje, ne lahko reče o to. Normalno, da pride do fizičnih altrakacij, ker to je postopek nasilja. To ni... NT Ultra ni postopek, se pravi,
da bi posameznik rekel, ok, dajte me zafiksati, dajte mi te vaše stvari našpricati v življenju, pa se bomo šli po stvar. Razen seveda, če pride do eksperimentov, katere so seveda tudi izvajali. Ampak tu je pač postopek ugrabitev, tu je postopek, tako kot sem povedal, te stvari se izvajajo na ljudeh v hostelih, v vojski, pač v domačem okolju, če to okolje ni, če posameznik ni zavarovan v tem okolju noter in tako naprej. Ne? A me zastopite kaj? Ja, hočem. Vidim, da ste nekako fiksiran tam. Ne, ne, ne. Vedel sem tudi par, da ste sedijo v avto. Pa avto že laufa eno uro tam od zoni. Razmišljam, malo pogledam, poslušam vas, kaj razlagate, pa rečem, da iščem čez pravo besedo, ko ste mi dal zdaj nekaj, pa to prej, kaj iščeva, ne? Ja, kje smo, a bi lahko to še enkrat prebrala, da vidimo, kje smo. Vidim, smo pomogli, da... Ker jaz vam probam razložiti, da vi me ene zasolite, kako to. Oblike nasilja, katere zahteva MK ultra od policijskih organov, so poleg manipulacije podzavesti. Se pravi, zdaj sem vam dal nekje, kar bi bil utemeljite v neko zdravniško, z neke zdravniške podlage, kako ta stvar funkcionira. Zdaj pa še ena druga stvar, ki pride. Posameznik, ki se znajde v takvem okolju, je vedno podrejen mnogim različnim vrstam nasilja. V njegovem okolju mora prevladovati kaos, da bi dosegel tisti cilj, oziroma, da bi ta posameznik lahko funkcioniral v takšnih pogojih, oziroma, da bi družba lahko tega posameznika izkoriščala v svoje namene do takšne mere, da bi od tega imela korist, mora biti ta posameznik podrejen pač eno takšnem okolju, da tukaj se temu reče, je responsiven. Se pravi, responsiv to pomeni, da se mu daje, da se je odziven. Odzivnost je drugačna, recimo, od odmiselnosti, vi ste gledali tamle, pa jaz gledam tam v drugo smer, ampak oba bo mislila na neke stvari in hočela stvar naprej pripeljati. In šel se v temu, da če jaz vas sprašujem eno stvar, potem vi se name odzivate, to je ena oblika, pač, to je pač odzivnost, a veste, s tem, da še vedno seveda uporabljajo svoje možgane, gre za različne miselne vzorce. Ampak, če pa jaz hočem, če jaz vodim zadevo naprej, se pravi, da če jaz zadevo in naprej in hočem nekam pripeljati in te stvari delam, je večja kategorija miselnosti, več od mene zahteva ta postopek, se pravi, da se stvari izvršijo. Za take stvari, ki sem zdaj omenil, v življenju potrebujete vse. Če greste v osnovno šolo, če greste v srednjo šolo, pa v višjo šolo, pa službo iščete, pa če ste na delovnem mestu, pa vse te stvari zahtevajo od vas višjo, kako bi rekel, mentalno zavest, recimo. Se pravi, ne samo odzivnost, ampak nekakšno iniciativo. A me zastopite, kaj vaš povedal? Tako posamezniku, ki se znajde na takvom okolju MK Ultra, seveda to je odvisno od primerov. Različni primeri zahtevajo različne pristope. To je odvisno od tega posameznika, ki je podrejen temu postopku MP Ultra, kaj je v bistvu od njega zahteva, oziroma zakaj ga bojo pač uporabljali in tako naprej. Ne? Na, v mojem primeru pač je bilo tako, da čist celotnem, recimo celotni spektr življenja je bil na podlagi v bistvu zaničevanja in uničevanja osebne lastnine, fizičnega nasilja doma, v šoli, eksploatacije, totalne eksploatacije na delovnem mestu, se pravi, neplačil.
Vse, vse, kar je lahko v najhujšem smislu, se pravi v življenju, tu je bilo moje življenje. Čist jedrnato, se pravi čist, če hotel nekomu življenje, po domačo povedano, zajeba. Okay? Recimo vam. Kot recimo ne, da bi jaz tu samo tako primer, recimo, Bog ne da, da bi vam šel to delati. Vas se spomnim, mislim, prijazen bil človek. Mislim, da bo prijazen človek. Ne, ne mislim vam. Ampak recimo eno posamezniko, recimo nekomu tam, eni tretji osebi recimo. Ta človek recimo gre v šolo. In kaj za njega pomembno? Za njega je pomembno, da gre čez material, da gre čez učni material. Se pravi, da ko gre v šolo, da čim več pobere, da čim prije, da ko doma pride, se lahko usede, da naredite svoje stvari. In pač da uspešno nadaljuje z radovalnico, se pravi, z tistim šolskim indeksom. Preko srednje šole, upajmo na fakultete in tako naprej, v službo, kjer je najlepšem primeru bi bil, ne vem, 40-30 let do upokojitva ali kakorkoli. Tako bi bilo idealno. Ni pa idealno, recimo, tako kot je bilo v mojem primeru, recimo, da so me, tu se ni začelo v vrtcu. Vrtec pri meni se je začel zelo, relativno zelo pozno. Ampak z jasnim obrazom Tito, z jasnim obrazom Titom se je začelo to v okolju na Trdinovi, pa v Beogradu, je bilo nasilje toliko, da se sploh tega opisati ne da. In tu, kaj se mislim, na to pač šuje za nove stvari, takrat v Jugoslaviji, tako kot po celem svetu, oziroma po celem svetu ni šuje za tako nove stvari, kaj šuje za v Jugoslaviji za njih. Na zadnje Sovjetska zveza, kjer sem imel tudi, pa Jugoslavija, so dobili te stvari iz Zahode. To so bile novelitete, ki so prišle iz Amerike, iz Britanije, iz Nemčije, iz Francije, ki so jih oglaševali. Zato da so dobili neko politično naklonjenost pri teh stvari. In s tem so se naši gospodje tukaj v Jugoslaviji, seveda Josip Broz, se s temi zadevami pokvarjal. Te zadeve so pa mene radi gospodarstveniki, taki, kot je Levičnik, taki, kot je bil Boris Andrijanič, taki, kot so pač recimo Jože Črtalič. To so ljudje, ki so imeli preko takšnih, oziroma preko mene osebno, so imeli možnost srečevanja se z Josipom Brozom Titom na zelo osebni, oziroma zelo pogostih možnostih srečanj, do katerih je prišlo. Ki so pa zagotavljali na vomeškem okolju recimo veliko delovnih mest. A ta delovna mesta recimo so bila podkrepljena z ne s tehnološkimi inovacijami, ampak ja, za tehnološkimi dosežki iz Zahoda recimo. Dobili se od Nemcev, od Francozov, od drugih so dobili razne pač tehnološke pripomočke, da so bili bolj uspešni, da so bolj proizvajali in tako naprej. No, tak človek, kakor sem bil jaz, ni bil nažalost najbolj zaželjen zaradi drugih političnih stvari, zaradi drugih ljudi, ki so bili upleteni v te zadeve. Notar v te zadeve je oziroma zaradi stvari, za katere mi Josip Broz Tito uporabljal, oziroma me je Jugoslavija uporabljala. Uporabljal so me za te stvari, sposojal so me drugim vladam, francoskim, angleškim, ameriškim in tako naprej, sovjetom in tako naprej. Ne bom rekel zaradi civilne inicijative, ker civilne inicijative takrat noben ni bilo. Vendar ljudje, ki so to zadevo pokazovali, što je za otroka, s tem niso bili preveč zadovoljni. Josip Broz je zgubljal na svojem vplivu, zgubljal je na svojem ugledu zaradi mene, v veliki meri. Imel me je v bojašnicah po Sloveniji, po Jugoslaviji ne imel, na psihijatrijah sem imel. Po Jugoslaviji, po Sloveniji, po Sovjetski zvezi. Prišlo je do zlorab, težkih zlorab. Zgubil je na svojem vplivu. In
tista pristnost, s katero se je ta zadeva začela, da se vse vedno po mojem tudi konča, ker te zadeve v bistvu nije ven ne pridejo, ki dost. Se je zlupila in tudi za vas tukaj v Novem mestu v Sloveniji, še posebej zaradi tega, ker se je postavil v Srbiji po robu, še posebej zaradi tega, ker se je postavil v Sovjetski zvezi po robu, postavil se je pa po robu zaradi nasilja, katerega se izvaja. Med tem postopki, med temi postopki MK Ultra. Mislim, sem bil edini otrok, ki je bil pač v tem postopki MK Ultra. Za druge, vem, da je bilo tudi druge otroke, vsaj tako se govorili, da, da je pač tudi prišel do pač srečanja za drugimi otroki, ki so bili tudi podrejeni temu postopku MK Ultra. Imel pa so elite svoje. Imel pa so svoje elite, se pravi svoje otroke, ki od kateri so zahtevali pač, da enkrat zasedajo vodilna mesta po državah, bivše vzhodne Evrope, pa tudi zahodne Evrope in Amerike, s katerimi sem se moral srečevati. Zaradi različnih političnih, kakršnih koli, socialno-ekonomskih odnosov, ciljev in tako naprej. Ne bi pa rekel, iz moje strani vsebno gledano, zaradi kakršnih koli stvari, na podlagi katerih bi jaz karkoli profiteral. Čisto tako, na začetku, glede začetka te MK Ultra, kako je do tega prišlo. Veliko več je tega. Z gospodem, ki sem se tukaj vzamič pogovarjal, pred enim mesecem je svetoval naj pritožbo napišem, tukaj vaše gospa in tako naprej. Stvar je tema, da si napišel že okoli 11.000 strani. Veliko, veliko je tega. Tega je ogromno, zaradi tega, kar sem povedal. Jaz sem 52 let star. In če bi napisal, če bi hotel celo stvar napisati, pa mislim, da jih 50.000 še vedno ne bi bilo dovolj. Ker je pač tuk tega se izgledilo, to je bilo toliko aktivno. Mi, da sem se tam ostavljal na tisti zadevi. Dva, se pravi, morate obstajati dva pogoja za ta postopek MK Ultra. Se pravi, eden je iz tistega fizičnega, zdravstvenega vidika, se pravi, morajo biti določeni pač sredstva, določena sredstva morajo biti, s katerimi se človeku takšno fizično stanje lahko spravi. A drug pogoj je pa tisto, katerega sem vam izumenil, se pravi tista anarhija, tisto nasilje, ki mora prevladovati v življenju posameznika, da se on, ne bom rekel, da se tega ne zaveda. Ker posameznik se tega zaveda. Problem je nekje drugje. Problem je, do kakšne mere se posameznik tega lahko zaveda. Ker če si ti v Jugoslaviji se začel zavedati, da je na take mere, da se ti, vidite, prej ste se, če vas malo spomnim, ste se malo smejil. Pa ne sabljeno mislim po temu, ki sem omenil pranje možgano, se spomnite. Se jaz se tudi, ne? Se zdaj vidite, da se jaz se smejil. Ste mi vrnil na smeh? Ja, ne, se tako. Stvar je o temu, da v Jugoslaviji, ko se je ta stvar izvajala, v Jugoslaviji so prav hoteli, v Jugoslaviji so prav, na vsak način so hoteli, da bi jaz izustil, da prihaja do enih takih poleg šole na popoldanskem času oziroma ali pa med sobotami, nedeljami, petki in takimi dnevi med počitnjo nedeljnih takih prestopov. Oni so te zadeve hoteli, da bi to stvar povedal. Samo bi Jugoslaviji, ko si takšna stvar, če bi takšna stvar povedal. Ker so bili drugi otroci, so te take stvari naredili. Ti otroci so zginili, jih ni bilo več potem. Taki otroci so potem zginili v domove za otroci, za otroke z posebnimi potrebami. Po besedah sester, zdravnikov oziroma osebja v domu za starejše občane v Novem mestu, kamor so me vodili, ko sem bil, da ta dom za starejše občane v Novem mestu verjetno ja, v Šmihelu, tam so me verjetno vodili, ko sem bil, ne vem, 10 let skoraj aplikacija. Pa ne samo v tist dom, ampak tudi v tisto stanovo, ki je bila tam zraven. Aha,
Takrat, ki je bila MT Ultra, med MT Ultra. Bom razložil, zakaj je ta stvari. Dejmo videl, da stavljamo. Sem to, da bom malo, da bom izkusen rekel, ki bi videl vsaj to stvar snemem, bi bilo to klaro. Veste, ker tudi malo zakomplicirana stvar do človeka, ki gre domov, tudi vem, da ste zelo izkušen policist in vse, ampak zame osebno iz izkušenosti, katero imam, jaz policist nisem deloval. Sem pa malo se ukvarjal za varnostne, kot varnostnik v Ameriki, ampak veliko sem se pa ukvarjal za svojimi stvarmi. Šok nekje potrebuje čas, da pravilno te stvari uredi, da jih napiše, da narediš en kronikov, da narediš eno tako stvar iz svega, da je logično. Seveda ima pa veliko večjo podlago s tem, da sem se z vami srečal, kot če bi to stvar neosebno delo preko računalnika, da ne pride tistega slika pristnega človeka. Hotel sem povedati, da človek, ki je v takšnem okolju, se ga zaveda popolnoma. Problem je samo, do kakšne stopnje se ga lahko zavedaš. Ker če ti omeneš, da si se včeraj srečeval z Miloševićem v Beogradu, pa če ti omeneš, da si z Josipom Brozom bil, da si z njim v avtomobilu se vozil, pa z Jolanko, kaj se zgodi s tabo? To je samo en klic potem in potem odperijo v enorišnico, vete to. Ja, se strinjate z vami. Pa doma povečali smo malo čustveno pogled, da rekli, pa bi šel, ne? Ne. Zdaj, za kakvi korišče se, da bi tako rekel. Ne. Postavljamo malo veliko sve stare od mene. Tam, kamor te odpeljejo, ja. Od tam ne vidiš že tega dneva, če tako izvuceš ven. Ha. Ne da bi imel dokaze za te stvari, ne da bi imel dokaze. V mojej situaciji jaz imam dokaze. Ampak, če nimaš dokazov, meni Slovenija ni všeč, po pravici povedano, zaradi velike stvari, ki se je zgodilo v Sloveniji. Tu, ta postopek se ne bi smelo nadaljevati v Sloveniji. Mene so v veliki meri uporabljali za vohunjenje, v veliki meri so me uporabljali za politiko. In gospodje, ki so, ne bom rekel, da so se priborili do nekih političnih stočkov ali kaj tazga, in Petele, in Janša, in Balčar, vse oni so imeli lepe pozicije tudi v Jugoslaviji, veste. Za tiste, katere so oni delali takrat, je njim zelo v redu šlo, če ste to povedali. Ampak so pa tudi zatajili, veste, ta moje življenje, tukaj se ne gre za postopek. Da so res naredili eno grozno stvar, ker tist, zaradi katerega, tist otrok, pozabljen otrok, ki je bil eno leto star, pa so ga vozili v Beograd, pa v Moskvo, srečovati s tistimi politiki tam. Dobar dan. Mene, imam gospoda, ko treba počakati. Bom v te čase, ki mi moraš razložiti, to je burico debo, gdje sem po ovom skupu. Ej, sam to ne znam. Vlači doći gleda deka, prosim. Nije se dao pa na ovaj izjavu. E, izjavu moraš dati? Nije ne. Možeš pa to možeš. Daj se to prijena, to pično. Da. Potem da naprej imaš 5 dni taj taj. Lahko, če imaš kaj časa, lahko napišeš, če nema pa nekoga zvite, pa bo še to povedal. Zdaj nam moraš samo napisati. Ja, samo napisati. Veš? Paš koga druga, da ti je doma? Ne, znam. Ne? Paš kot telefon? Što bi je kot telefon? Ne, možda. Možeš doma? Možeš doma. Nisam meni doma. Čak, daj mi je kod Mila na telefonsko. Ja, ne vem, Mila nije pa zvoni.
Na, imaš to pisati? Zdaj, bomo. Zdaj, pa napišite gor, pa bomo. Ne, več mi. A to pa rabim? Nema, kako pa? Želi biti. Pa ne, sem te razdaj. Se vem, da boš. Imate dve dekeljce? Jaz imam šest. Šest jih imate? Uuu, ja. Pa jaz. Tri punčke pa tri fanti. A tri punčke pa tri fanti so. A tako, pa niste same? Ne. Imate še? Imate bracov? Evo. Brace imate tudi? Evo. Pa sestrce? Evo. Večje? Evo, jedin se rekel. Evo, pa. Ok, jaz mislim, da je bolj, da se preselimo tam do vaše sobe. Je boljš? Ja, ja. Tako da bo, da bo, da je. Zala se drugo. Če, da sem rekel. Jelica, da je tam številko pusti, pa cim si jih predežujemo. Okay, evo, pa tudi bomo bolj prijetno, ne? Malo več vjera bomo imela, ne? Ko se vrata, če se zapremo? Je v redu, če jaz kukar, lahko, če jaz vas je nesno, lahko. Mislim, da bo bolj še zapremo. Z vami se pa zapremo tudi, da bom rekel varno bolj, da lahko. Boste dovolili, da je zdaj to, kaj sem napisala, prepišem voter v računalnik? Ja. Ja, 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 ja. Prosim. Se pravi, tam smo se kar orgi ustavili pri tej zadevi. In hotel sem vam povedati, da tu ni stvar tega, ali se človek zaveda, ali se ne zaveda, ampak v glavnem, do kakšne mere se človek lahko privošč svobodo. Ono se to takaj hoče povedati. Če vi, recimo, se znajdete v okolju, recimo, da sprejmete delo, recimo, v tovarni zdravil Krka, pa rečejo, ja, dobili ste delo, pridite v tovarni zdravil Krka, pa se ni važno. Ali pa ime ve, recimo. Pa slike, pa še pošteno, vi ste vremen v mojem mestu, kaj rojstva? Prosim? Kaj rojstva, v mojem mestu? Za novo mesto sem vremen. Kar dajmo napisati ta stvar. Tudi je velik tega in tu se bomo vrteli v krogu in... Ta prva dajva to osnovo zgraditi, potem pa se bomo vrteli kakšnih drugih stvari tudi. A vi morate vse to tipkati na ta računalnik? Ja. Še vedno imate ta računalnik? Ne, danes je imal do večje. Prosim? Imal do večje. Ja, ampak vi sta tipkovnica vas ne moči več? Pač vam ste mi dali, to je to. Ja, še vedno je tista. Pisao tam skupci, kaj so... Ja, ja, ja. Danes... Danes... Sam... Se... Na zelo kratko bom povedal tisto otroka. Aha. Tisto otrok je komaj šel čez šolo čez. Čez osnovno šolo Grk. Pretepanje je bilo takšno v Moskvi, pa v Beogradu, toliko nasilja je bilo, da je tudi nekaj čist neopustljivega. Pretepanje je bilo pa take vrste, da so Rusi prišli na osnovno šolo Grm, ne samo Srbi, učiteljem razlagati, kako naj mene razložijo v drugem razredu osnovne šole, da sem človek,
kjer ti hodi mrtev. Zdaj pa vi pomislite na otroka, ki je 8 let star. Morda so, da so tudi težke zadeve, take stvari, s takšnimi zadevami nekomu otroku, ki je 8 let star, dotikvati se ga, da nima nobene prosperitete v življenju, da živi za nič na tem svetu. Vemo totalnemu prezumnju in nasilju. In ta človeček nekako zleze, za katerega so predvidevali, da bo, ne bo dosegel, niti da ne bo končal osnovne šole, oziroma na vse, kar so dali, so me probali spraviti v šolo za posebne potrebe, za otroce za potrebe, posebne potrebe. In se ta človeček toliko na svoje noge spravil, da se to nasilje, katerega so izvajali nad njim kot otrokom, nekje pri 11-12 letih, za te nasilne že počujejo v taki obliki, da bitko z njim zgubljajo fizično v Moskvi in v Beogradu in kot takšni postanejo zanimivi za Ukrajince, za Latvice, Estonce, Kazahstance, vse narode, ki se bi noter, za, vsekakor za Slovence, za Hrvate, za Kosovce, za ljudi, ki so bili v federativni Jugoslaviji, na teh srečanjih, kamor so me vodili, stvari opazovali otroka, ki je rastel iz enega takšnega nasilja, v eno življenje, v katerem ni imel prosperitete, je tisto, kar je v končni fazi pripeljalo v Rusiji do vojne za Čečnijo, in do drugih vojn. A veste, kdo je razbil Sovjetsko zvezo? Sovjetsko zvezo sem razbil jaz. Jaz sem tist, ki sem razbil tudi Jugoslavijo. In meni sram. Tu povem z največjim ponosom. In da sem nekdo, en tak politik, kot je Peterle, Balčar, Janča, dotakne takšnega, bom rekel, že človeka, ker sem že zrastel v človeka, takrat, ki je prišlo do samostojne Slovenije, se mi to zdi več kot izdajalstvo. Tu sem hvala, da me nekaj zadeva. Niso me pravice odločili po mojem življenju za tisto, kar sem se jaz boril, za tisto, kar so se v meni videli tukaj v Sloveniji, delavci, direktori, ljudje, ki so zahtevali od policije, da prevzame nadzor med napadom na Slovenijo. Veste? To ni v redu. Vse so politiki, vse so se zapisali v zvezde, da so oni tisti in vodili so to stvar in vse. Sem, zakaj se ta postopek ni mogel končati, ko je prišel do samosvojitve Slovenije. Za to razlago pa pač, tu so pa druge stvari. Prišlo je še do večjih koristoljubnosti, vendar v mojem primeru pa do velike izgube življenja. Slovenija se je osamosvojila leta 1991, jaz pa od leta 91 nobega življenja nisem imel, tako kot pred letom 91. Tako da iz moje strani, iz mojih veliko, jaz obiljam vključenost, naj bi govoril, niti v Borutu Pahorju, v teh slovenskih politik, v teh zadevah se jaz... Tukaj, tukaj sem vam zdaj le povedal, bom obljubil, ne bom omenil več politike nikjer. Vendar, stvari razen glede morda, če bo potrebno zaradi oteževanja, katerega so skupno povzročali, katere gospode so dejansko najdeli skupne stične točke v mojem primeru, ne vem v politiki, ampak v mojem primeru. Čudi me, da te slovenski samovitelji so popolnoma zgubili med tem nadzor. Prosim, kom pa zgubili, ne? Prosim? Spravo smer se zgubili te osamosvojitve. Ne vem, Balčar se je spravil na neko pot Instrabenza, drugi so se spravili na neke druge poti, kraje, take stvari in ne vem. Tu pač, tu niso moji ideali. Moji ideali so bi pač Slovenija samostojna država, kjer pač ljudje živijo, pač Slovenci v slovenskem jeziku, pač tvoja država, kjer te pač imaš pravico živeti kot človek. Tu so bili moji ideali.
In jaz za drugega nisem prosil, jaz sem samo hotel, da te samosvojite pride z namenom, da bom živel tako kot šok. Ne, da bom bil na koncu koncu primoran od tukaj bežati, kot sem bil primoran leta 95. Ne? Sem potem še celo preselil se v Ameriko in tako naprej, tako da ti stvari. Se pravi, življenje posameznika kot žrtve družbenega nasilja. MK Ultra je družbeno nasilje, tukaj ne gre za nasilje celotne družbe, vendar gre za krog nasilja, ki je voden iz strani politike in policije in kot takšen od družbe same, kot celotne družbe postane neobvladljiv zaradi stvari, katere pač te politiki so uveljavljajo v družbi, oziroma predstavljajo potrebo potem od nadaljevanja tega postopka. Zdaj, imate eno idejo o nasilju, ki se je začelo z mojim enim letom starosti in se nadaljuje v današnji dan. Recimo ta gospod vaš, ki je, mislim, ne vem, da je en tak priimek manj, Aršič neki tacga je, takole je Aršič. Nekako takole visok je, pa... A je to njegovo ime prvo, ali mislim? Aršič. Nekako tako je, pa nekakšen vodja teh preiskovalnih policistov, neki tacga je, pač kriminalistov, neki tacga, neki višji, kako je. No, nove mesto. V novem mestu. Ja, mislim, če bi imel internet, bi vam pokazal, ne, ampak ga nimam čisto povedano. Ne. Sada še prepišem. Kar dejte, samo zdaj tužil, pa sem povedal malo, pa sem dejte. Ampak sem ena stvar, prosim. Poslušal ste me malo, ste me malo, večer me ne razumel. Ja, zapomnil sem. Super, evo prse, evo super prse. Igor Bočar. Ne, ampak od tistega, kaj sem vam prej govoril, kako se je to začelo, kako so te krogi. To veste, da so v Sovjetski zvezi v Moskvi, da so se vedno zbirali. Vsi, ki so bili v Sovjetski zvezi, od vseh republik, da so se ne samo iz Sovjetske zveze, se pravi, ampak tudi Čehi, Poljaki, to veste, ne? E to vedno so se ga zbirali. Mislim, vem, da so hodili gore v Moskvo, to ne da so hodili, ampak da so se pa zbirali... Pa tudi živeli tam, pa tako. To pa ne. To, veste, vsaj za mitinge veste, da so se tam zbirali, ne? Ampak kar vi veste, so dve stvari. Ena je tista, ki se reče, na državnem obisku. Tisto, kar se reče na državnem obisku, tisto je uradno. Kaj je uradno, to je tisto, kar je za javnost ve. Druga stvar je pa tisto, kar se odgaja v zakulisju. To ne pomeni, da če pride do državnih obiskov, recimo nekoga politika v Sloveniji, da ta politik tukaj že ni bil tisočkrat ne uradno. To hočem povedati. To so stvari, ki gre na glasilo. V Jugoslaviji pa v Moskvi, kamor so potovali, v Moskvo so potovali vsi, od Romunije do Bolgarije, do Češke, Slovaške, pa tudi Jugoslovani. Recimo, brat od Miloševiča je bil moj glavni kompanjon, recimo. Brat od Miloševiča, katerega Josip Broz Tito poslal, sicer relativno pozno, vendar Josip Broz Tito ni imel svojega direktnega zastopnika, vsaj da bi jaz na takem nivoju, kot je bil brat Miloševiča. Brat od Miloševiča je bil prvi, ki je šel v Moskvo in je bil tam v Moskvi prav živel, seznanjal se z sovjetsko politiko, z Rusi in dobesedno bil v Moskvi zato, da ko sem jaz počel v Moskvo, da je on mene tam srečeval, dobesedno, da je bil okolj mene, da se je okolj mene vrtel, pa da je bil seznanjen za vsem, kar se je dogajal. To je bil recimo brat od Miloševiča, to je bil deleč predno se je Slobodan Milošević pojavil. In on je bil tudi tist, ki je pripeljal Slobodana Miloševića gor na, to je bil brat od Miloševića.
Tito Josip Broz Tito ni imel tako osebnih stikov z Slobodanom Miloševićem. Vedel je, kdo je, ampak z bratom Slobodanom Miloševićem imel pa izjemno dobre stike. No, tudi Slobodanom Miloševićem imel, ampak ne toliko z bratom Slobodanom Miloševićem. Oblike nasilja, kje je, kje je, kje je, kje je, ultra policijski vandali so manipulacije, manipulacije pod zavesti, tukaj sem pošal pod zavesti, ja. Smo malo odmara naditi? Ne, to bo ono čas. Časi malo že izgleda tole. Eno ulico. Eno ulico, samo tudi dosti. Ste še po pravnem sekundarju? Mislim, da sem. Okay, to bomo vidno zaključila. Če vas bo zmanjkalo, mi povejte, pa bomo naredila malo premora ali kakorkoli, pa spet nadaljevala. A to zato da bomo vidno zdaj spravljati tudi, ne? Bova se zauzemati? Ja, mislim, ker se mene gre, ja, ampak za vas. Jaz sem vajen tega, jaz vem. Mislim, tudi vajen, vem to. Se pravi, tam po višem vašem zapisku, če smo počasva prišla nekje do ene točke, kjer govoriva o dveh vplivih, glavnih faktorih te MK Ultra. Eden je, mislim, da do tam so nekje prišla, eden je pač tist, manipulacija. So pač tista sredstva, katere se uporabljate, da se človeka spravi to podzavest, katero se potem manipulira. Potem ta drug dejavnik, ki mora obstajati, zato da ta zadeva gre lahko naprej, je pa samo okolje, v katerem ta človek omejeno. Veste, kaj je to omejeno? Da nimaš, da nimaš dostopa do vsega, da si omejen. Da... Lahko si omejen umsko, lahko si omejen in tudi dejansko, zaradi to je zelo velika. Meni so govorili o svoboščin, od svoboščin so omejene, da so svoboščin omejene. Vendar tukaj je šlo v veliki meri iz mojega vidika, za umsko omejenost. Do tega bomo prišli. Prišli bomo do psihijatrije, kaj je psihijatrija imela pri tej zadevi, kaj je psihijatrija do tega hvala dosežila. Določene stvari v Sloveniji, katere nekdo lahko jemlje za samoumevne in tukaj ne govorimo od sladoleda, ki se ga bila kupiti trgovini, nekdo drug se ga pa ne more. Ne govorimo tukaj od avtomobila, ki se ga bila kupiti, nekdo drug se ga pa ne. A tukaj govorimo recimo o stvarih, ki so osnovne človeške stvari, takšne kot je pravico, da prideš v šolo, da nisi napaden od, ne vem, desetih otrok, da nimaš učiteljev, ki dobesedno zahtevajo od otrok nasilje, izvajanje nenehnega nasilja, je ena taka zelo velika stvar. Ali pa recimo pravica do tega, da imate vi lahko recimo ene lepe hlače, recimo, da imate ene lepe hlače, in jaz recimo, da imam iste hlače, vendar te hlače, ker so tako lepe, v mojem primeru so uničene, v par dneh. V vašem primeru pa ostanejo cele. Čevlje moji so ukradeni, tudi nimam pravice jih imeti. Nimam pravice imeti tega, nimam pravice imeti onega. Gremo trgovino kupec, že je razbito. Včasih so stvari že razbite, tudi to se mi je zgodilo že v trgovini, prej sem jih domov prinesel. Recimo pravica do poštnih storitev, recimo. Tu so zelo grobe kršitve, ampak zdaj nisem govoril o poštnih storitvah. To, kar sem jaz vam govoril recimo od dobrin, od, ne vem, od recimo otroških stvari, recimo stvari, kot so obleke in čevlje in naprej, to se je začelo normalno izvajati, ko sem bil otrok. Ko sem bil otrok. Oziroma, če se dotaknemo tiste človeške omejenosti, psihijatrije, stvari
Lepe stvari so prišle v moje roke zato, da so bile uničene. Se pravi, da tukaj ne govorimo več o nekih svoboščinah, ampak že govorimo o utemeljevanju eni žrtvi njegovega vidika življenja preko pač z utemeljevanjem, preko utemeljevanja nasilja proti temu človeku. Se pravi, da karkoli se dotakne, se spremeni v prah, zgine, je uničeno. No, ta zadeva me je še spremljala, oziroma, da ne smo šli na pošto in par stvari pobrat, pa bo videl, če je tisto, da ne bo se prišlo. Vendar do 52. leta starosti. Te zadeve se mi dejansko posnejo. Je pa zanimivo to, da ni prišlo do samega uničenja stvari. Se pravi, recimo, da tole zadevo pustim doma, pa grem ven, pa se vrnem nazaj, pa je izlomljeno. Ampak je prišel med temi postopki, ki je ultra do enih takih postopkov, ki imajo zelo močen vpliv na vzorec misli, na vzorec logike, se pravi miselnosti, z namenom utemeljevanja, da kakorkoli se trudim ali kakorkoli naredim, kakor bi bilo tudi rečeno med tem postopkom, dej kurc naredi, tako nobene razlike ne bo v takem smislu, razumete? Se pravi, vse v življenju v enem takem smislu ponazajeno, da kakorkoli boš naredil, iz zadeve itak ne bo nič prišlo. Lahko delaš, lahko karkoli boš delal, pa itak iz tega, iz teh stvari itak ne bo nič in tako naprej, in tako naprej, in tako naprej. Med postopki MTV-tor je bila prav značilna stvar, da so policisti kot ostali noter, ki so bili v tem postopku, med tem, ko so imeli nadzor nad mojo podzavest, ker so mi utemeljevali, recimo, da po pošti, da mi bo prispel določene stvari za določeno škodo, oziroma bojo bile uničene s tem zaradi pač določenih, recimo namenoma, po s tem, da tukaj, te grduni, svinsko zgleda. Mislite, da vidko vas? Z vami se tako lepo pogovarjam, mislim, ne me narobe zastopiti. To je svinjsko, to je svinjarija. Svinjarija, ampak namenoma jo imam. Namenoma jo imam, zaradi tega, da me spomni slovenskih poslancov, slovenske policije, ki mi je utemeljala, češ, da takšnih stvari preko interneta se ne kupuje, ampak se jih mora narediti sam. In če vam povem, da ne vem, koliko te sem naredil, s tem, da so prihajale v zelo specifičnih oblikah škode, katera mi je bila ponazorjena, takrat, ko sem imel nad mano premoč, se pravi, ko sem imel ugrabljega, je ta stvar zelo grozljiva. To je samo ena stvar, ki se dotika tega. To je tega higiena, ki se reče tega. To so zelo osebne stvari. Take stvari delati nekomu. Ne? S tem, da celotna zadeva, kakor je psihijater Kač. Vam je kje znan psihijater Kač, ime psihijater Kač. On tukaj velik na policiji časa, z vami? Z mano ne. Z vami ne. Ampak je pa tukaj velik časa bil prihajan v obiske, ne? K nam. K vam na policijo in to. Ne vem, ne moram. Dosta se je zvršilo za. Razumem. To ne morem komentirati. Jaz, če bi rekel, ne bo z mano, bi rekel, je bil tako, ker ni bil prvi moram reč, ne? Ok, da se vam bom rekel, ok, da se vam ne bom še celo upravičil. Razumem. Ta gospod je bil en od izvršnih ljudi, ki so to obliko nasilja. Nekateri ljudje bi rekli, to je psihijatrično nasilje. Zaradi tistega, kar sem prej omenil, da ima vpliv na vzorec misli. Ne, ni.
je in ni. Po eni logiki je, po drugi logiki je pa to... Pa ni. Pa ni, zaradi ker enostavno povedano, to gre v nasilje gre. To je ista oblika nasilja, več ali meni je to popolnoma ista oblika nasilja, kot neki zaporniki tam na Guantanamo ali pa kjerkoli, ki se srečuje z nekimi brutalneži, ki pač drugačno obliko nasilja, vse nema tista oblika nasilja, verjetno isto posledično traumatološke posledice na komu se te stvari pač izvajajo. Samo pod drugačnimi vplivi, v drugačnem okolju, pod drugačnimi okoliščinami, zavodili pač za tiste cilje, katere hočejo pač dosegati. Ne? Ta gospod se je odločil, da mu moram dobesedno utemeljevati. Kako mislite? Utemeljevati scenarije, prav da je iz tega prav črpal. Ko menim AliExpress. Mm-hmm. Recimo AliExpress je kitajska firma. Ne? In na to kitajsko firmo so se tudi vaši policisti, tam kriminalisti, so se veliko nalimali na njo. Zaradi te moje same zadeve, za katere so pričakovali, da zaradi finančnih sredstev, ne? Ker tu se človeku se čisti življenje ukine, da je na take točke, da tisti spektrum življenja se mu zmanjša na eno tako zelo mehno procentualno, recimo iz 360 stopinj, recimo, se mu zmanjša na enih 40, morda celo 30 stopinj. Tist sicer, kar bi imel tistega obzorja, če me zastopite. Zato, da se ga bolj da lažje manipulirati oziroma vrteti v nekem krogu pričakovanj. Pričakovanj na podlagi tistih fizičnih izkoriščevanj oziroma izživljanj, katere so se delali na njemu. Pričakovanje. Pričakovanje so glavna stvar, zato ker pač, ljudje imajo pač tiste, obstaja tiste upanje je zadnje, ki umre v človeku in tako naprej, logika. In to so stvari, na katere se pač v takih dejavnikih ljudje, ki hočejo očitno povzročiti slabe stvari, na takih stvari se pač lovijo. Zapravo, v mojem primeru, ko se tega gre tukaj, je prišel do tega, da sem naročil samo tisto, ko sem potreboval. In mislim, da tu sta bila dva lepa, taka res lepa, lepe take torbice za telefon. Super cena je bila, vse je bilo super, ampak tisto ni prišlo. Ampak ni prišlo tako, kot je bilo v scenariju policije oziroma tega psihiatra, ki je to izživljanje vodo. Potem je bilo treba plačati za nove artikle, ker tisti niso prišli. Te artikli so znatno cenejši kot v Sloveniji, če nare imate, potem je tudi vaša edina platforma oziroma mogočnost. In potem smo gospodu psihiatru Kapšu in vašim preiskovalnim policistom oziroma kriminalistom omogočili tiste scenarije, o katerih so oni sanjali, se pravi, da so se dobesedno igrali z artikli od AliExpressa, ki so imeli določene napake, tovarniške napake, lahko kozmetične, lahko tudi funkcionalne, in so dobesedno prihajali, okay, ko bi rekel, naročovanje. Samo naročovanje. Da vas pritegnete palje tudi, da mislite, da morate skušati naročovati. Sama, ne. Zato, ker če vam ne pride, kako pravo. Ok, vi ste šel na računalnik, najdu se tisto kabinucu, pa tisnite tukaj in kaj hoče. Plačati in je stran. Je tako? Ja. Ok, ampak v tem primeru se to ne bo zgodilo. Zato, ker jaz vam tega dovolj ne bom.
Zaradi tega, ker jaz imam kontrolo nad pošto slovensko in tako je bilo. Zaradi tega, ker jaz sem se srečeval z kitajskimi dobavitelji, z kitajskimi proizvajalci in zaradi tega, ker jaz sem uporabil novomeške kriminaliste, ljubljanske kriminaliste, da sem od njih zberal od leta 2012, kdaj se to začelo, te prodaje AliExpressa in tako naprej, ki imajo take zniške, imajo. Jaz pa tega nikoli nisem kupil v življenju. Jaz prvič, ki sem začel s tem AliExpressom igrati, kupovati te zadeve, dejansko kupovati preko prodaj. A me ne znam AliExpress? Slišal sem za njega. Imajo tiste prodaje, trije artikli za 4,5 €. In to ključno zapuščnina. Vse v redu, zastopim vse. Logiko ima, zaradi ker so poceni, zaradi ker stvari je treba, ne bom rekel nadgrejevati, ampak vzdrževati. In če vam policist pride noter v hišo, takrat, ki vas ni, ker je bo v mojem primeru skupaj se dogaja, in vam prereže kable, in vam nič napajalnik, vam zreže kabel na napajalniku, vam zreže kabel v telefonu, vam uničuje stvari, vas boste bi dejansko primorani v nakupovanje stvari. Zdaj lahko greste v slovensko trgovino, če vam to denarja, če pa tega nimate, boste morali pa iskati alternative slovenskim trgovinom. Nažalost, tako je. In vaša novomeška policija se s temi zadevami ukvarjala s tem, da so zberali od pasov, od ur, od torbic za telefone. Glede prodaje same od AliExpressa, od AliExpressa kot firme, mislim, da od leta 2012, da so rapali eksperti na tem področju do takšne mere, kakor je vaša policija sama tu utemeljevala, da so vedeli natančno, kdaj ima AliExpress določene prodaje določenih artiklov, kar je dalo možnost ne samo dobiti artikle veliko pred mano, ne, artikle so dobili veliko, veliko pred mano, ampak tu je čist veliko pred tem, pred so artikli sploh predstavili na trg. Poanta je v tem, da oni so dobili od 50 policistov, ki te stvari izvajali, dobiješ 50 pasov. Posameznik ima okus za določene stvari. In glede na te stvari, za katere ima okus, tu lahko vidiš v njegovi garderobi, kakšne hlače ima, vidiš lahko kakšne pasove uporablja, vidiš vse lahko, kaj ima. Ni pa samo to, da vidiš, kaj ima noter v garderobi, zaradi interneta gledaš pred računalnik in po računalniku, tako kot vi imate zasliševanje osumljencev, izveš od tega človeka, s katerim manipuliraš preko podzavesti, kateri artikli so mu všeč, katere bi zbiral že vnaprej in mu jih tudi v realnem stanju, s tem, da je človek zdrogeran, predstaviš in vidiš natančno, katere stvari bo klubu, če da hočeš pa masno zajebati, kakor se reče po domače, mu pa še kaj podstaviš, mu pa reče za en artikel, ki je čist za neče, recimo, da je super. Pa bo šel pa ga zapravo. To so tu vaša policija novomeška dela. Tu vaša policija novomeška izvaja na manj. Do leta 2020. 2020, da sem se jaz vrnil iz Poljske. Oziroma iz Češke, Poljske. In takrat sem omenil zadnji vrk. Vem, da se zdi tu malo tako dolgočasna stvar, možda tu pa zveže te stvari, in da se človek dobesedno, glede tizga, ki sem omenil prej, da se da vse spremeniti v prah.
In da se mu nastavlja stvari, da jih kup, že predno jih kupi zaradi določenih stvari, katere se mu on vidi. Vrednost na te stvari, morda nekdo drug, če mu ne bi možgane spravil. To sem izredi dobro istočno, zelo se spomnim, se bi se tudi ne bi spomnil, ko so v kinih vrteli film, ne, je bilo v zadnju, nisi je videl, ampak možgani so jo zaznali, tvoje percepcije, recimo Coca-Cola, da so zdaj, skušli, ko si bil konc filma, ne, ali pa na nizam, kjer je si videl, si bil ful ženi, si hotel piti Coca-Cola, ne, vedno vrste nadzor, ne. To pa nisem gledal. To je, to je to, ali pa za McDonald's je bilo pomeni, malo bo se... Ja, tega pa nisem gledal. Pogumete v tri zdaje in je v... Kje pa je to? Kje je to? V Ameriki so bili noter, da je bilo, bili smo v film. To so naredil dokumentarec? Ne. Dokumentarec je bovina, pa... Ker jaz ne vem, da je bo nešto. Ko ste pa vi nekaj se naučili, ne? Ja, se zato pravim. Vi ste bil v kino, ste gledal film. Ne, pa bi res gledal smontažno pregledal, ne? Ja. Ok, je drug film, ali pa je ben kur, ali pa ne, ne, smo Silvestra Stallone. In gledal film, akcija, se strelja, boga, konc filma ti si ženj, je ti Coca-Cola pil. Zato, ker je bilo odzadi, so nekak noter odmeščali, ali pa ti nisi to možnali, so je pa zaznali toko filma, Coca-Cola, ti si bil ženj Coca-Cola. Ja, ja. Moment, hamburger, ena papat, kak ne bi jedel, da... Ja. Ja, tu je, temu se reče. Tu lahko vidi meni se pravi, da je manipulacija pod zavesti. Ja, se je, to, kar ste vi povedal, samo tu gre v drugo kategorijo. Več različnih manipulacij zavesti je. Tudi v takšnem stanju, ki je vidi, Ja, mami, daj povej. Ja, kje pa si? Prejmo prijatelj sem, bom prišel. Ok. Ajde, dio, hvala, živjo. Nucaš ne, ok. Lepš, ko pa je. Vidim, da imate tudi, vidite, posebno odnos do matere. Prosim? Pravim, da imate, vidim, popažem, da vam, da imate posebno odnos do matere. Ne. Čisto kače mi je, ne bom rekel, jaz tudi gledam, mama je nekaj. Ja. Ko, če se je? Kaj šlo pa narediti? Mama je mama, nimaš kaj. Oče je tudi oče. Ja, mama je ne. Mama je 9 mesec nosila. Tudi mama je, ne, tudi oče je. Sem, da bedarije dela grozno. Tu oče? Dej vam ido, poštjam, škoda je njega, mislim. Dej vam to ga napisati do konca, da bi ga popaščeval, kako bi padlo. Jaz sem hotel to povedati, tukaj ste vi povedal, ja, to je zelo zanimivo, ampak teh manipulativnosti možganov obstaja veliko, tega je veliko različnih načinov je, vendar, v takšnem stanju, ko ste vi omenil, tudi čez nekaj druzijo, tudi pri v bistvu, če ti gledaš film, vse, kako si jaz mislim, ne uporabiš možganov, ampak jih nekje daš, kako rečem, po domače na pašo in se pustiš. Ja, pustiš se, zato nekaj se televizije ne gleda, ne izgledam preko računalnika stoji. In enostavno povedano, takrat, pač si odprt za vse kakšne stvari, se pravi, če kakšno reklamo noter ruknejo, pač sam se si kriv, čisto ko povedam. Če si pa zdrogeran, da pa edino možnost, katero imaš, je tvoja podzavest, subconscious, se pravi, samo na temu te meni. Ti se pa čisto nekaj drugega. Ti, če nisi zdrogeran, pa če film gledaš, verjetno, da se približaš pod zavesti, zelo velik. In v tistem trenutku, če ti noter dajo kakšne take stvari, kot tako je, verjetno, da na tak način to deluje. Ampak mi, to je to stvar, katero jaz govorim čisto v enem takem postopku, ki nekje najbližje
za ljudi, ki niso seznanjeni, kako bi to izgledalo, kako bi to bilo, in je težko za mene to razložiti, zaradi tega, ker jaz alkohol ne pijem, ampak nekje najbližje temu bi prišel, če bi enega alkoholika dobil, ki bi bil pijan in bi se zavedal sebe, v bistvu samo, da jaz pa ne vem, to izgledalo v bistvu. Do ene določene mere bi imel kontrolo nad sabo, ne bi imel pa kontrole nad sabo do take mere, kot sicer bi imel. Čeprav to ni enaka stvar, ampak oblike nasilja, katere je policija iskala, s tem, da bi dobil rezultate oziroma določena pripričanja o meni, so nekje probali dobiti iz enih takih negativnih notacij, iz enih takih zaničevalnih, se pravi, šlo je za nasilje, ne povem, ki je ultra. Nasilje je to, da se ne da opisati. Ampak vedno so probali dobiti od mene kot eno besedo, ki je imela neko vrednost, katero so rekli, tako pa on prav. Preko ene, kako bi rekel, zaničevalnosti, pač, ker se pač nisem mogel nikamor, ne moreš zbežati, ne moreš odmakniti stran, posiljevan si z nekimi zadevami in od tebe se zahteva, ne vem, tukaj imaš, ne vem, dve stvari, ki te niso všeč, čisto kako povedano. In tu strani gre tok časa v tvoj obraz, dokler se dejansko za enega odnožeš, s tem, da se vsekakšne stvari utemeljuje, zakaj in zakaj ne, in tako in on in tretjo. Veliko stvari je takih, da pač od ljudi samih, ne samo do izdelkov, tudi za ljudi je šlo in tako naprej, da vse tiste stvari, s katerimi v normalnem življenju sicer ne bi hotel novega posla imeti, v bistvu je zahtevano od take kategorije nasilja, v katerega sem jaz padel noter, da se točno tistih stvari, da točno tiste stvari vidiš, da se vidiš v njih. To je take kategorije nasilja, se pravi, da točno tiste stvari, da se vidiš v njih. In sicer ni tako v naravnem okolju, da bi ti ne bi bilo recimo nekaj, ampak zaradi enih manipulacij, zaradi enih stvari, zaradi enih takih stvari. Pa naj bi tisti, ki takšno nasilje izvajajo te stvari nad posameznikom, dejansko postale realistične. Seveda je pa še ena druga stvar. Stvar je v tem, da veliko krat tukaj gre tudi za stvari, iz katerih se dela problem, kjer problema sploh ni. Recimo, ena ženska, recimo, ki sicer je vred ženska, babica, recimo, ki bi je nekje srečal, recimo, pod normalnimi pogoji, bi čist možno, da bi se nekaj drugega spremenilo. Vendar menem postopku nekaj ultra, v katerem se pač uveljavljajo neke druge kategorije, značilnosti osebe kot več vredne in manj vredne in tako naprej, lahko pripeljajo preko tisto, kar sem vam prehodno omenil, tisto zanikanje, do nekakšnega odpora. In potem ta človek, ki se najde v realnem okolju in se sreča s to žensko, ki je med tistim postopkom nekaj ultra ne mogo recimo niti videti, kakorkoli. In pač je normalna stvar, recimo policija ali pa neki psihijatr, ki se s tem igra, oziroma politik, vzame kredit za te stvari. In to stvar ponazori družbi kot seveda produktivno za družbo. Ta zadeva še veliko predeleč. In preko tega črpa potem politične glasove, politične
kako se reče temu, favors, usluge od ljudi, od svetnikov, od raznih. Vendar v tej zadevi tukaj, moji zadevi, tukaj gre tega del ste bil tudi sam, 100%, ker ste policist. Mislim, da zelo malo bi vas bo kaj na policiji pa ja, vsi niste, ampak... Veste, ko že od mejhenga zbirajo ljudi za določene poklice, včasih, vedno ne, ampak za določene poklice. No, pri policistih se to tudi zgodi, da že od mejhenga včasih začnejo koga bojiti, da bo bil nek šef ene policije ali pa ene take stvari. To sem že videl na svoje oči, oziroma, recimo, če se spomnite Ogulina, recimo. Recimo, Ogulin je en takih produktov, ki ni imel pojma še takrat, da bo dejansko, da bo enkrat ratil še policije in tako naprej, ampak pod določenimi direktivami, tako je verjetno, da so sami direktori, se nima. Se take stvari potem uresničijo in tako naprej, in tako naprej. Bom tiho vprašal, ne? Dajmo bi bilo tole napisa zdaj. Ja, težko. Dajmo, da vržemo na papir. Potem bomo pa še cekako. Najboljši bilo, da bi ga preberal celo zadevo, ki je sva, pa bomo okay. Na podlagi tizga. Da napiša, da zaključva, pa da reče, da še pol kakšno. Da bomo to rešili. Ja, to je lahko. To je lahko. To je lahko prebrala. Bomo prebrala. Sva, da vidimo, kje smo. Najmanjši problem. Danes sem se zglasil na policijski postaji Novo mesto, da podam prijavo zoper direktorja policijske uprave Novo mesto, Igorja Juršiča in celotno policijsko postajo Novo mesto zaradi postopka NK Ultra. Pika. Ta postopek se je začel izvajati v mojem imenu, v mojem prvem letu starosti pod Josipom Brozom Titom v Jugoslaviji in ki zahteva od nazarovanja v tem primeru Alfred Boštjana, nenehno izvajanje nasilja na pram meni. Oblike nasilja, katere zahteva NK Ultra od policijskih organov so poleg manipulacije podzavesti in omejenih svoboščin ter omejevanje. Zdaj pa naprej, da se dobro sem napisal. Zelo dobro sem napisal. Hvala. Se pravi, tako kot sem povedal, kršene vse oblike življenja, tukaj ne gre več za človeške pravice, ampak za samo življenje. Pa bo dodala omejevanje življenjskih pravic? Ne, omejevanje, se pravi omejevanje, tukaj v pravicah nima smisla govoriti, ker je tu je ena oblika, tu je pač najbolj maksimalna oblika genocida, mislim, da je bolj maksimalna oblika genocida ne more biti, kot je to. Mislim, da tu je vzorc za vsak genocid, kaj je. So pa da trkom o omejevanje mene samega? Tega bi bil psihijatri zelo vesel. Ali pa pustimo tako rad? Pa pa pustimo. Jaz bi rekel, omejevanje življenja, čist v dveh besedah. In s tem bi pa potem poudaril kršitve do zasebnosti, oziroma ne, oprostite. Zdrišem? Ja, se pravi, s tem bi pa omenil takole. Ne vem, kako se reče zabranjeno po slovensko, prepovedano. Prepovedana izobrazba, ja. Prepovedano opravljanje dela, sta dve najbolj osnovni kategoriji kršitev. Pika. Tu bi napisal takole. Potem bi pa kar naprej napisal, čeprav se ne dotikuje stično nekje tistega predhodnega stavka, bi pa kar nadaljeval naprej, bi pa napisal... Da bi se hoče odstavek? Bi pa ne, kar naprej bi napisal. Bi pa napisal...
uničevanje zasebne lastnine, na podlagi povzročanja predhodne psihološkega nasilja, na podlagi, tu ne vem, kako sem zdaj povedal. Ne, samo gre, uničevanje zasebne lastnine na podlagi povzročanja predhodnega psihološkega, psihološko-fizičnega nasilja. Fizičnega nasilja, tu je recimo... Predhodnega psihičnega, kako ste fizičnega nasilja? Psihološko-fizičnega nasilja. Psihološko-fizičnega, zaradi tega, ker če jaz, recimo, če jaz vas dobim v takšno psihološko stanje in vam pravim, gospod, tole denarnico bo se naročil, ampak ta denarnica bo bila taka pa taka, bo imela pa te stvari, bo imela tako, tu je tu. Sem tudi, da veš, da ko boš šel, pa boš plačil, tu ti bo prišel po pošti. Tu ima učinek, še več učinek ima, če jaz to odprem, pa vidim, da je noter vse raztrgano. Če sem vam kaj tazga obljubil, tudi imelo še večji učinek. Še večji učinek, da bi ta stvar imela učinek, je pa, da vam jaz to stvar razložim med fizičnim nasiljem. Se pravi, da imamo vaje od zune nekje v naravi, med katerimi vas jaz počasih tam brcnem, stopim na nogo, porinem, grozim vam za smrtjo, ne vem, grožnja za smrt od vaših policistov sem dobil vjerno kar nekaj, ne bom rekel koliko, ampak kar nekih je bilo. V glavnem so pa, v glavnem pa policisti uporabljajo ljudi iz okolja za grožnje, za nasilje in za smrtjo in tako naprej. To piše. Da bom razložil ta stvar, spet tu je zelo zelo enostavna stvar. Ne enostavna stvar, da se bomo nekje najdla tukaj. Vi kot posameznik, ki funkcionirate v določenem okolju, tu je v glavnem na svojem družinskem okolju, z vašim postopkom, z vsakim, s kogarkoli, kdorkoli je žrtvo te NK Ultre, so seznanjeni njegovi svojci, 100%, od drugo, kar je, so pa vsi sosedje. In potem, če ta stvar rata zelo, zelo uspešna, to je vse odvisno, da kakšne kategorije se ta NK Ultra izvaja, oziroma da kakšen namen, na vse zadnje tudi celo mesto, lahko pa da tudi celo Slovenijo, kot je bilo v mojem primeru, od vasi do vasi, od mesta do mesta, kjer so pač posamezniki bili pripravljeni sodelovati za policijo, oziroma za politike iz Ljubljane, za voljo svojih delovnih mest, za voljo svojih parcel, gradbenih dovoljen, za voljo počitnic, za voljo stvari, katere vam pač odpre ena višja roka. In sicer so morda celo nedosegljive zaradi finančnih, zaradi drugačnih okoliščin, morda zaradi naravovarstvenih ali kakorkoli okoliščin. Oprosite, gospod je vstopil, no? Kriminalist, moja gospoda, bo vstopil, pa je bolj vstopil. Aha, ok. Se pravi, tu se mi zdi zelo pomembno to zadevo razčistiti. In potem, če bi jaz govoril tukaj samo od vaših policistov, recimo, znam, sem se kada srečal junija 21. za gospodom Pevcem. Ta gospod je tam meni grozil, tam postopiča, da bi bilo morda mi bolj glavo razbiti med postopkom MKU. Kada pri topli vodi je
revolver imel v roki, pa take stvari, pa ni bil samo on in tako naprej, če sem mu kdarkoli približen, kaj je ribel, bil pa take stvari, med postopkom in kaj ultra. Se pravi, tukaj govorimo, da človek, ki je podrejen temu nasilju MK Ultra, se znajde ne samo na policijski postaji, ne samo v domačem domu, ampak v celotnem okolju. Zakaj? Zaradi, ker se ga mora uspodbujati v miselnost, da je nenehno žrtev, se pravi, da kadarkoli ljudje, ki, katere pač uplete policija noter, ki se odnašajo nasilno, lahko uresničijo pač tiste grožnje, katere so mu izvajali na tem postopku na MK Ultra. To je bilo za nasilje. Pomislite, da greste ven, na sprehod, recimo, da greste tam do Tonca, pa srečate enih pet ljudi, ki so med tem postopkom MK Ultra, recimo so vas tudi, recimo so imeli fizično, so vas fizično obvladovali, recimo, grozili za smrtjo, in tako naprej. Prav gotovo ne bi imel lep dan, ne? Ne bi imel lep dan. Zdaj pa, če pridete na policijo, pa to zadevo prijavite. Ne gre za to, da vam policijo ne bi verjela. Gre za to, da ima policija avtorizacijo, če vi nimate dokazov za te stvari. Da vas lahko hospitalizirajo. Dajo vas lahko na psihijatrijo. A me zastopite, kaj pravim. Se pravi, morate imeti nekakšne podlage. Vi pač, oziroma jaz v tem primeru. Predhodno sem omenil, da človek se zaveda teh stvari. Vendar do kakšne mere se jih pa ima pravico zavedati, to je pa spet čisto ena druga stvar. To sem vam hotel umeti, to sem vam hotel povedati. Da me zastopite, kje smo pa te stvari? Kje smo? Na podlagi povzročenja predhodnega psihološko-fizičnega nasilja. To sem vam pripikal. Lahko bom pa vse zvalo predal. Uničevanje zasebne lastnine na podlagi povzročenja predhodnega psihološko-fizičnega nasilja. Tako, zato sem vam hotel temeljiti, da tukaj pride, ne pride samo do tega, da vam jaz povem, da sem vam tu, da vam do tu prišel po pošti, očitno zaradi tega, ker bom jaz šel, pa vam pošel prvo, pa vam tisto svoje stvari. Stvar je pa še hujša. Stvar je pa še hujša, zaradi tisto, in to se dotika tistega, kar sem predhodno omenil, tistega omejenost, omejen. Ja, omejeno. Grozna beseda, retarded, to je grozna beseda. Ljudje pravijo, retarded, omejen in to. Še hujša stvar, še hujša stvar iz tega rata. Stvar rata takšne vrste, da ta denarnica, za katero bom jaz garantiram, da bo bila uničena predhodno, predim bo spoh, da bo se prišla, je noter, je polna nekih spominov, neprijetnosti, vse kakršne stvari, ki sem bom jaz osebno obljubil, zakaj. In noter tudi enih takih negacij, enih takih stvari, tisti, kateri ste vi meni operil, na koncu pa zaradi socialne stiske ste rešil, pa ste jo kupil. To je zelo, zelo, kako bi rekel, zelo, zelo osebne stvari. In če jaz take stvari nalagam na človeka, v mojem primeru ne, ampak doskrat pa berete, kakšen možakar, ki je kakšno puško zemlje, pa gre pa stvari naredi. A me zastopite, kaj vam možem reči. In tu pravijo, da je naredil čist brez enega vzroka in nišče od teh zadeva ne moče govoriti. Oziroma jih utemeljevati, zaradi tega nima dokazov, ker se zaveda do teh stvari, pa nima, pač, nima se kam obrniti. Definitivno ne tam preko, na policijo, zapravo preko katere se te stvari izvajajo. Ne vem, če sem zadev tudi dobro. Dajte mi povedati še enkrat, da razstavljam.
uničevanje zasedne nasilja na podlagi povzročena predhodnega psihološko-fizičnega nasilja. Tako, to je za mene psihološko-fizično nasilje. Se pravi, da ne gre tukaj samo za nekaj, ki bo sedi drugo uničeno, da bo moj jaz naredil materialno škodo, zaradi česar boste verjetno morali. Drugo, tudi to se mi je zgodilo, To se mi je dosti zgodilo, da so prišli, če ga se vi kupite eno stvar, vi pričakujete, da bo ta stvar nova bila. Vi ne pričakujete, da bo ta prišla stvar uničena, pa da se bo se ne zbudil v policijstvo, ki je v tej zadevi, no, ki se vam bo smejil v obraz. Kaj pa, recimo, da vam uniči stvar pred vami, recimo. Za spomin, za lepši dan. Take stvari so se dogajale, to niso prijetne stvari, to so neprijetne stvari. Tu je pač, kako bi rekel, izprijena družba, vendar, ja, za mene, vem, da vam to ne bo všeč, jaz to čist razumem, vendar, družbe, ki krepeni za svojimi gospodarji v Beogradu. Ker drugačno tako izprijenac, kot je to, je se spolk v bistvu. Taki so i taki škode, ko vam je počet, ne razumem. Je ne moram pa še podariti. Deva. To se mi zdi vredno napisano, se pravi fizično, psihološkega nasilja. Materialna škoda se pravi. Ne vem, kako se to je v vašem stavu, tam sliš celotna stvar. Uničevanje zasebne nasilje na podlagi povzročena predhodno psihološko-fizičnega nasilja. Materialno, no, bomo ostalo, to bomo materialno. Materialno, ja. Se pravi, mi zdaj dajemo vrste tega nasilja. Ja, materialno nasilje. Kako naj jaz povem vse, ker je? Kako naj ti povem? Jaz sploh ne vem, kako bi to objasnil, ker to je neobjasnljivo. Če vam jaz rečem, jaz sem bil ribič od svojega, ne vem, kaj je to je. Pa skoraj mislim, materialno nasilje, je takšno, da ga tudi sam ne morem pojasniti. Ne, jaz ga lahko pojasnim. No. To sem tega ne napisal. A, okej. Okay. Sem tega pojasnim. Pa delam pa to, da ljubim materialno nasilje, sem ki je... Ne, materialno nasilje je v redu. Okej. Okay. Ker pač se uničuje vsaka materialna vrednota človeka. Ali pa tukaj, tako da se podelaš, če se zdim, da uničevanje zasebno nasilje na podlagi je povzročene, to je shodno psihološkega, fizičnega nasilja, psihološko, fizičnega in materialnega nasilja. Dajte vi meni povedo, kako bi nekdo napisal. Tako je tole zdaj. Tole je malo zakomplicirano, moram priznati. Zdaj sem vam že veliko povedal, zdaj imate že veliko ideje, zakaj gledi na te stvari. Mi bo pa to stvar napisal. Vidim, da je napišal. Jaz sem tudi napisal. Jaz pa še napišal. Jaz pa moram vas poslušati, kako da rekel. Ja. Da moramo napisati. Ja. Tako da... Dajte povedati, zopr katerega policista, oziroma kaj se še pritožujete, to je ta nekaj moja kot skupina. Probam razumeti, kje smo mi dva tole zadevo, kako bi to zdaj izgledalo glede te pritožbe. A smo mi dva zdaj utemeljila to zadevo, za kaj se gre, pri eni urdi, se pravi postopek. Več ali manj smo. Vi naj ne razumete, ampak ne vem pa, kako je napisano tam, kako bo to zgledalo, mislim, da smo. Ja, prebrala sva, prebravil sem vam, če sam bote prebravil, da bo kaj popravljal, ampak mislim, da pišem po vašem nareku, ne? Koliko bi reče, ki se prvi popravljal, dodajal. Dajte mi še enkrat prebrati sve na stvari, poprosim. Ne, da tudi mi vidim, ne sprinta, da je nekaj. Se vam bom dal. Dajte mi raje še nekaj sprinta. Ne nam se še enkrat bro. Bom bro, jaz vam da, ajde, jaz vam berem. Če pa kaj berem, če se vam da, ajde. Ne, rad berem, res. Danes sem se zglasil na policijski postaji na ovo mesto, da podam prijavo zoper direktorja policijske uprave na ovo mesto, Igorja Grušiča in celotno policijsko postaje na ovo mesto, da bi postopka NK Ultra. Ta postopek se je začel izvajati v mojem prvem letu starosti pod Josipom Brozom Titom v Jugoslaviji
in ki zahteva od nadzorovanega, v tem primeru avtor Boštjana, ne nekno izvajanje nasilja napram meni. Oblike nasilja, katere zahteva NK ultraodpolicijskih organov, so poleg manipulacije podzavesti in omejenih svoboščin ter omejevanje življenja, prepovedana izobrazba, prepovedano opravljanje dela, sta dve najbolj osnovni kategoriji kršitev, uničevanje zasebne lastnine na podlagi povzročenja predhodnega psihološko-fizičnega nasilja. Ok, gremo še naprej. Vem, da se bom malo hesu zdi, ne? Imam malo da gore. Bomo šla kar iz te smeri. Z namerom. Za namerom. Prikazovanja. Oziroma zbiranja dokazov. Z katerimi bi bili policijski organi. Z katerimi ste rekel, ne? Bi policijski organi. Organi, ja. Želeli pridobiti za slovensko sodstvo. Dokaze o umski bolezni. O umski bolezni. Točno tako. Tukaj pride nekje do vrednosti tisto, ki sem prej omenil, tisto retarded, omejen. Aha. Tukaj se začne pa nabirati te stvari, tukaj smo pa tiste točke nabrali. Se pravi, zakaj te stvari, zakaj tako stvari. Se pravi, umske bolezni smo napisali. Ja, o umski bolezni. O umski bolezni. Zdaj moram pa to umsko bolezen, kaj? Definirati. Zdaj vedno nekaj definirati. Ne. Kar dajmo naprej, še okay. V istem kontekstu bomo napisala še naprej. Okay. Umski bolezni. Umski bolezni. Ki predvideva. Nasilnost posameznika napram družbi. Družbi, ja. Da se jaz smejem, zato je, ko nam tudi dokazal temu, ko sem vam govoril, fizični posnetnik. Ampak v tem primeru bi tako obručil, ne bi imel. In družbi. Samo vsebi. Halucinacije. Ja. Posameznika na podlagi neustaljenosti, samourejenosti. So napisal, kako je? Tako. Kako se vam pa tukaj zdi? Policija, oziroma policija, ne bom narobe besede, pač
te stvari se ne dogajajo brez določenih namenov. Danes sem prebral tam Vedigalo v domu za ostarele in pisalo, Vedigalo notri je pisalo. Ne? Je potrebno oblaščati tiste za kolo, da se kolo vrti naprej, pedale. Ne? Tako je tudi življenje in tako naprej. Tako naprej ne? Kod tega se je vrtelo, že takrat, ki se je ta stvar celotna začela. Ne? Če gremo nazaj tiste stvari, ne? O tiste zadeve, tiste omejenosti, ne? Kaj boš bil ti, ko boš bil odrastel? Kaj boš bil pa ti? Kaj boš bil pa ti, ko boš odrastel? Kaj boš pa ti bil, ko boš bil odrastel? Pena? Ker imaš niti hlač, dovoljno ti je med, pa tenis, pa tisto, pa vse tu, pa kako upaš, kakoli ti je, pa vsaka ura ti je ukradena. Kaj boš pa ti bil, ko boš? Pomiluj, kaj boš? Aha, tu boš. Zato se gre. In tudi postopek, katerega je slovenska policija obveljavljala še naprej, tudi po koncu Jugoslavije. In tudi so zamere, katero bom jaz gospodom, ki so res tako veliko pripomogli pri tej slovenski osamosvojitvi, da so morali celo, ne vem, ne bom se pač. Kaj dajmo tako da narediti? Ne vem, tu se mi zdi vredno. Vredno, kaj naprej? Zdaj, da se odpadla v ono. Še kaj bi dala, ali je to? Tisko bo to zadevo prav, bo razumel, zakaj se... Bo, to je bo prijel. Ste... No, mislim... Meni ste še zdravo ne znal, da tudi sem... No, mislim, utemeljeno je. Je. Je utemeljeno. Je utemeljeno. Tiski je brezposeln. Tiski je brezposeln, recimo, ne? Ja. Morda še en par stvari, ne? Nisem to vredno naredil, to bo se vi zdaj naredil. Ne? To napišem? Zadeve, katere sem jaz zdaj dal jasno, ne? Uh-huh. Je tako lepo objasno, da lepše mora biti, ampak je ena druga stvar na celi zadevi. Ne? Sigurno se slišal za izraz dolgotrajna brezposelnost. Ne? To ste sigurno slišal. Dolgotrajna brezposelnost je družbena bolezen, pač ljudem otežuje življenje do ene take mere, da ljudje pač propadajo zaradi dolgotrajne brezposelnosti. Tu je čisto en tak, pravi je tak pojav, dolgotrajna brezposelnost, zdaj se ljudje na počasih ne najdejo dela. Ljudje se znajdejo v psiholoških, psihičnih težavah. Nemogoče je definirati dolgotrajno brezposelnost, zaradi pri vsakem posamezniku ima dolgotrajna brezposelnost svoj vzrok. Jaz kakršnokoli zadeve, katero sem danes omenil, ne bi poskušal, tako je v mojem primeru. Ampak je ena druga stvar tukaj. Tukaj govorimo o dolgotrajni brezposelnosti. Veliki drugač pa je kot vi, kot oseba, ki je nezaposlena, nima pravice do zavoda za poslovanje, kamor bi se vi sicer rad prišel prijaviti, zato bi mi prišel do dela. Oziroma še veliko hujše, če vas dajo delati nekam kot enega tehnika, recimo, da upravljate eno delo za enega navadnega delovca, katerega po zakonu takrat, ko se je tu dogajalo, dejansko niso imeli ti pravice dela take stvari. Ali pa recimo, da vam kot delodajalec še dejansko krade denar, s tem, da ste daleč, daleč ne pod pragom revščine, ampak oropan v bistvu. Recimo, vi greste delati za pripravnika in to pripravnik vam mora plačati tudi pa tudi. Zdaj, kot delodajalec vam bo ponudil dodatni zaslužek na podlagi tega, ker boste bil priden in vas skoristim za
dodatno delo za njih, namesto 40 strani imaš ur na 60-80 ur na teden, in na koncu še tisto, kar vam sicer pripada od države, ki daje subvencijo za me, oziroma za vas, kot za pripravnika, še tam vas spizdem denar, kako se vam pa tukaj zdi. Potem pa to stvar ponazorim kot delodajalec vašemu očetu in vam tudi. Se pravi, svojega očeta porabim, da vam skupaj razložimo, ko vas imam med tem postopkom MK Ultra, da denarje niste dobili zaradi tega, ki je Atan nosil nova velika kovinska vrata. Pa jaz pridem Atan, ki vam popravim, ej, sin, 100 evrov si dobil, plače. Do tistih 100 evrov bo treba 50 evrov še za kojavo. Se vam verjetno ne bi preveč lušno zdelo v takih stvari. Zaradi tega sem šest v Ameriko. To je realnost, kaj bo govorim za takaj bo plačal pa črpališ. 100 ameriških dolarjev. Zato dela, ko sem povedal, ne lahki. Zdaj pa jaz na zavod za poslovanje, ki je v tej zadevi, no, ker že iz mojega otroštva, tam iz Trdinove, vsi so bili, čisto vsi so bili. Že, ko sem bil v šoli na Grmu, med tistim postopkom MK Ultra, sem vedno obiskoval te ljudi tam na Trdinovi, ki so bili na zavod za poslovanje, na obeh lokacijah. Še na tisti stari lokaciji tam, pri Neveju, ki je bila. In pride do takšnih stvari, da vam direktor zavod za poslovanje, ki vas imajo, ki vas pripelje na zavod za poslovanje, pove, da tam nimate pravice kaj iskati, da ste ameriški špion, pa da tam nimate kaj iskati, da vaša sestra je nekdo, ki v Krki dela. Vi ste pa, oprosite, da tako se izrazim, ne bom se tako izrazil, ampak meni je dorečeno, da sem nišče in da nimam niti pravice na zavod za poslovanje dela. Kako bi se, takšna je ta realnost tega, se pravi tega življenja. Tu je tisto, kar sem vam jaz omenil, je prehodno stanje v ene druge stvari, potem, ki se začnejo dogajati. Tisto nasilje se začne potem utemeljevati preko nestalnega oziroma nestabilnega delovnega območja, se pravi dela samega. Take stvari pa uveljavlja policija preko zavoda za poslovanje, se pravi državnih organov, ki skrbijo za delavce, tudi v smislu pritožb, se pravi, če vi pridete, pa se pritožite za dene stvari. Pa se boste srečali tam z državnimi delavci, z neko komisijo, ki bo ta zadeva preiskovala in tako naprej. In na žalost, ki so že v tem postopku bili, na vašem postopku MK Ultra in so vam med tem, ko so vas med tem postopkom povedali, da ne boste med tem, da ne boste ničesar dosegli, no še ne take dodatne, ne take grde stvari naredili. To je življenje MK Ultra, tako življenje glede MK Ultra. Isto je, kot če prideš na policijo, ko srečeš policista na okenčku, ki te gleda, ki je bil udeležen v tem postopku. No, s takšnim človekom, če tudi ničesar z njim ni narobe, če tudi nobenega nasilja ne povzroči, ima država samo en namen narediti. Tu pa se pravi uničiti ga preko, v mojem primeru, uporabiti družinske člane, da pritisnejo, tako so pritisnili proti meni, leta 2012. Laži, češ, da sem bil fizično agresiven doma, da sem povzročil stvari, od državnih tržilcev, da sem hotel izbrizati slovenski narod, Rome in take zadeve, da sem bil podpornik Andersa Breivika,
pridejo rešilci, te poberajo in te pripeljajo na psihiatrijo. Zdaj nisi več v tistem prehodnem stanju, katerega sem prej opisoval, ampak si registriran kot umski bolnik v sistemu. Tist spektr, tistih 360 stopinj, ki je bil že zelo manjši zaradi nestabilnosti dela, oziroma zaradi dela, katero se je uporabljalo, zato da so dosegli dodatno škodo, se zdaj zmanjša še na veliko, veliko manjšo točko. Ja, videl sem, da ste se malo, da ste se prijel, sem videl. Res je, še ena druga stvar pri celi zadevi. Psihično nasilje, katerega sem opisal, je se začelo pri dobesedno pri rojstvu, je bilo od 7. razreda osnovne šole, je dobilo še dodatne, ne, tu je že tako stvari, katere sem vam jaz povedal, vam tako pomembnih stvari smo še nismo omenili, da me je glasno se skupaj omenil. Da vas vidimo, da se vam počnem tukaj, da tole zadevo, da to ne bom zaključil, zdaj da sem prišla do ene točke, ki morava... Tisto, kar bi vi rad slišal. Ja, tista zadeva še pride, zaradi tega, ker... Tu so tiste grde stvari, ki so probali skriti. Tisti ljudje, ki so se tam uprli, tisti sovjetski zvezi pa Srbi, so se uprli zaradi svinarij, katere so videli, so se dogajali, ki se niso samo men delali te stvari, so sigurno delali drugim otrokom, sem, da jaz crknil nisem. Jaz sem tist, ki sem nazaj prišel. Jaz sem tist, ki se je vrnil nazaj v Moskvo. Jaz sem tist, ki sem do 6. razreda prišel, osnovne šole. Ki sem bil 12 let star, ki mi niso mogli več garbati odrasli ljudje, ki so me garbali. Ki so ugotovili, da tistega fizičnega nasilja, tiste fizične groze, premoči, ki so imeli, z njo me ne bojo v šoli mogli več obvladovati. Jaz sem tist. Ti bil poraz. Jaz sem tist, ki ni padel v osnovni šoli. Jaz sem tist, ki sem šel v srednjo šolo, pa sem me še enkrat dal na kratko za tehnika strojnega. Pa sem me prosil, da sem šel 3 leta. Ampak sem vsaj 3 leta naredil. Ni bilo zahtevno, je bilo zelo lahko, zelo malo sem se tudi učil, jaz se spak učil nisem na 3 letni šoli. Ampak jaz sem tudi tist, ki je pa tiste izpite naredil, ki še ni naredil v Jugoslaviji, da sem kar preskočil v srednjo šolo. In srednjo šolo počel tudi. Na zaprepaščenost jezo. Na stvari, ki se nismo ne predstavljali, ljudi, ki so bili te zadevi. Ljudje so norejali tega. Vi pa tega ne morete si predstavljati te stvari. Kašno sem vrašil pri tej zadevi, je bilo, ki sem me videl, pa sem kar nazaj prihajal na to sliko MG Ultra, ne samo tukaj v Sloveniji, oziroma v Srbiji, po Moskvi, ne nisem, ni bilo samo tukaj. Bilo tudi v Ameriki, ljudi, kamor so me vodili, ki me niso mogli videti. Pa se veliko teh ljudi samih, ki niso bili, kako se reče, predmeti MK Ultra, ki niso bili podrejeni temu sistemu, niso mogli šol početi v normalnem elementu. Jaz sem pa rinil naprej. To so tiste stvari, ampak zakaj je rinil naprej? Do tega bomo pa še prišli naprej, pa na konc bomo povedati. Dajte povedati, kaj ste hvala reči. Poprosite, da se vas bomo. Da, mi da zaključimo, da ne zapisimo. Spiševa tole noter, ki ste bilo stavu, za vse ste opisali, povedali. Z mane je to čisto vredo ta zadeva, ampak bi želel to zadevo čisto. Ti možete še ne so pregledati, da to spiševa, no? Da nadaljujemo debatu. Okej, jaz se strinjam. Ti se to se, tam, javno, dobro direktorja,
Mirno ste pa tu policijski postavljali, da napiše na tole noter, ja. Ok, enter, Andrej se podpiše, okay. Kočan se podpiše, dobite kopijo, pa še reče v eno debato, kaj je časno. Lahko, lahko, ajde. Lahko. Kaj začnite? Dajte vi meni povedati. Aha, umski bolezni, ki pregledeva nasilnost posameznika napram družbi in halucinacije posameznika na podlagi neutemeljenosti ter samo urejenosti. Pika. Točno tako. Zdaj pa, da še policijsko zgodbo notro vmestiva, pa zaključila tole. Policijsko zgodbo. Ja, ne, ne, rekel sem, da se pritožujete za delo policista, pa delo to bolo še napisati. Ja, ja, se je res. Vsak pa se, da napišava, da je... Se je res, se je res, ampak moramo se vprašati, zakaj je res. Predhodno sem omenil tiste stvari, da policija pač... Slovenska policija ima velik problem. Nima ga pa samo slovenska policija, jaz sem ameriški državljan od leta 2000 in ameriška CIA, ki je bila v te zadeve upletena, FBI, ki so v te zadeve bili upleteni od mojega otroštva. Ma je tudi ogromen problem. Radi bi ga ven spravili, ne bi pa radi izgledali v slabi luči, prišlo je do veliko manipulacij in slovenska policija je prišla tudi do enih takih ugotovitev, da bi se morda bilo možno z mano celo pogajati, oziroma da bi prišlo do nekih pogajanj in tako naprej. Na pogajanje jaz se pristanem, zato ker, kako bi rekel, ta moja življenjska zgodba bi se morala končati zelo grdo. Zaradi stvari, katere sem vam omenil, bi se stvari za mane začele, bi se morali zgoditi končati zelo, zelo slabo. Jaz sem 52 let star in po pravic povedano, zaradi možganov, hvala Bogu, katere imam, zaradi dokazov, katere sem zbral, zaradi stvari, katere sem sposoben narediti, identificirati ljudi, ki jih naj ne bi poznal in te take zadeve delati, ki so bili upleteni te zadeve in opisovati in tako naprej. S tem, da sem 52 let star, jaz pogajal se ne bom z nikomu. Mislim, lahko povem eno stvar, da vi ste zelo prijazen človek. Sem vesel, da sem vas srečal, tudi spomnim se vas iz drugih okoliščin in se vedno ste bil prijazen. Je pa treba upoštevati, da je policija, predvsem novomeška policija, naredila absolutno vse, ker je bilo v njeni roki mogoče, da bi ta pritožba iz moje strani bila realizirana, se pravi, da bi jo jaz vam sploh lahko podal. In se niso ustavili pri celi zadevi, niti pri mojemu 92-letnemu staremu očetu mojemu, ki je tam vedomo zaustarela, sicer on je svoje vrste težak. Težak mislim na človeka, ki je bil v to zadevo upleten od mojega rojstva. Aha, ne bom, da je povzročil zelo veliko, zaslužen za zelo veliko, oziroma za zelo, zelo veliko. Večina ljudi tazga človeka za svojega očeta ne bi niti sploh, bom rekel, ga sploh ne bi smatral, čisto kot govorite. Ker stvari, katere je on izvajal in njegova upanja s tem, da je proti meni sprožil postopek leta 2012, to je ena najbolj pohvaljenih stvari, ki si jih jaz lahko sploh predstavljam glede na to, da je bil vaš bivši direktor Obolje z bivšim policijskim direktorjem, ne v naši hiši samo, ampak k nam je prišel ribe loviti, preden smo hišo končali na vaši Krka. Sem bil jaz rešil otrok, tam so hodili politiki, taki, kot je Marko Bulc, Andrijanič, Krdel, Kučan, vse živo je tam hodilo ribe loviti. In da je naredil eno tako vprašanje,
bivšemu direktorju policije, predhodnemu. Mislim, da je še internet iz gospodi. Kako se mene znebiti najlažje? Bil sem pa otrok. In že takrat v Jugoslaviji naj bi slovenska policija, tu boste vi povedali glede na statistike in vem, da vaš direktor legal ni, ugotavljala, da največji odstotek ljudi, preko katerih se svojci svojcev izgubijo, v primerih sinov in staršev, je preko nasilja v domačem krogu v starosti, se pravi, ko ratejo starostni, ne? Se pravi, takrat, ko otroci dozorijo, zrastijo v može, v zrele ženske, vse tisto nasilje, katerega pač se izvaja nad njimi in njihovi starši, se sprevrže v eno tako negrožna, zelo, zelo negrožna stvar, prav gotovo, da se še posebej Žižovk bil podvržen takšnemu postopku, kot je nekaj ultra, ne dobro, da je tak človek, če se mu, če se izvaja nad njim nasilje, da oziroma v območju, v okolju, kako ga je vaša policija izvajala nad mamo, v novomeški bolnici in v domu za ostarele, pred očetom, z uporabo očeta, no. Od leta 2000, od leta 2000 do leta 2020, je vaša policija spal, imela ena taka zelo visoka pričakovanja, da tiste stvari, katere so vam jaz predhodno omenil. In tiste stvari, ki so bile v meni napisane, tam leta 2012, če sem jaz očekal naredil gorje. Hata te zadeve za njega utemelji, pa ne samo za njega, ampak za vašega direktorja Ogulina, ki je bil prisoten takrat, pred drugim direktorjem, tistim starejšim, ki je njega naredil direktor, ko so naredil dogovor, da se mu bo na tak način znadil. Vi imate velik problem, katerega je potem dobil gospod Juršič na svojo grčo. A veste, kako velik problem imate vi tukaj? Vaši direktori imajo zelo velik razlog, da se me bojijo, tako kot hudič križi. Kako so tudi napisali? Ja, kako bomo napisali? Ja. Ali so še tudi druge stvari? Zato že moramo to enkrat križi boljše. Ja, moramo, moramo. Ja. Ja, no, povedi, kako bomo napisali. Ja, to boste nimo povedi, da morate se mogu besede. Da se rekel, da rekel, da rekel, da rekel, snema. Če pa snema. Ja, boljše. Ne? Tu je, tu je, te stvari ponazoriti, ki jaz, jaz probam nekako ponazoriti, pa nekako strati, to je ena taka stvar, da se čim prej lahko tega lotimo. Ali so resne? Naloga vaše policijske enote tudi danes je zbrati nekakšne dokaze o meni kot enemu posamezniku, ki pač je nefunkcionalen v družbi, s tem, da se mu nastavlja, oziroma se mi nastavlja, pač tiste incidente, katere je vaša policija uveljavljala. Okay, na tem postopku meni, ki je naloga policijske enote, je še danes, ne? Ja, seveda je. Da se zbirajo dokazi, ne? Jaz sem bil prepričan, da vi, vaše mešte, pa nič, ki sem se zvonil. Pa je en gospod, ki bi le, ne vem, če bi videl sliko, bi vam ga pokazal. In tu je, gospod, ki je tam zraven direktorja vaše policije, tam je pač en gospod, ki je bil tudi v tej zadevi in druga. Z lasmi, brez las, očale. On malo sve, on je bolj tako malo pred sve. Pa tako je, takole manjše, pa malo bolje tako pred sve, pa tako črte vas sve ima.
Tako malo tako, kot kakšen Italijan zgleda, se misli. Ja. On naj bi bil en baš, tako sem mislil, tako sem si mislil, sem mislil, da se bom z njim srečil. Recimo, ko sem šel, ko so mi rekli, ki mi gospa, zelo ljubeznila gospa, ki si ga srečal v vaši pravni zgradbi. Gospa Milanovića vam je rekla, še eno uro časa imate ob desetih, ne je bilo več kot eno uro časa, pa sem se usedel v avto in kaj čem drugega narediti, ko jed početi pogledati v dom za starejše občane, kako kaj dela. Še posebej zaradi tega, ker je bilo ono tako unetje, dihal in take stvari in tako naprej. Ne? Oče ga je Orgi posral, ampak veste, kako je začelo? On je bil zelo dober kolega z Borisom Andrijaničem. Zelo dober kolega z Mišetom Andrijaničem. Zelo dober kolega z vašimi direktori policije, na besniki. Ljudje so bili otak takšni, kot je gospod Pevec, ki so zelo veliko krat odražali tak element pripravljenosti narediti tudi najvišja kriminalna dejanja. V tem postopku MK Ultra ni bilo neobičajno dobiti oziroma srečo gospoda Pevca po noč. Ob enih, dveh predvidevam, sredno šli v naše hiše, z drugimi policisti v temi noter, grozitni. Če se to zgodi, če to vidiš, potem veš, da je zate že prepozna in tako naprej. A veste, kaj vam je sočno povedati? Moj oče je samo moj oče. Kako je on zasluge takrat leta 2012? Tu ni direktor policije, ti je delavec v tovarni zdravil Krka, ki je imel prijatelje, po pravici povedal je bil pa tudi pizda. Moj oče se ni predstavil življenja drugač, kakor je ven, z glavo gor, pa pozdravlja ljudi tako, sem, da se mu nazaj pozdravlja. Tak človek je bil, tak človek je dejansko, zelo, zelo psihološko gledano vedno je bil, ne samo svojim krogom. On je zelo dobro funkcioniral v svojem krogu, prijatelju. Znanje je bilo v sadjarstvu, v ribolovu, on je ribiški tehnik. V tistih časih tega znanja sploh nisem imel, zaradi tega je bil zelo, zelo blizu. Stvari, za katere se je specializiral, samo skratka, zelo dobro šel v krog, če se to govorim. Vendar pa, ker se gre pa samostojnosti, veste. Vi ne, ste rekli, da ste mlajši od mene. Kako ste pa mlajši od mene? 4 leta. 4 leta. Pa tudi vi se še spomnite Jugoslavije. Ja. Jugoslaviji, če se nikoga na robe pogledal, si lahko zginil. Naslednji dan te lahko ni bilo več, nikdar več. Tako je bilo Jugoslavije, a se ti pa življenje uničil. Tako je bilo Jugoslavije. In moj oče ni imel čisto polno nobenih sredstev, nobenih in takvršnih, še glede na to, da so bili tuji politiki v tej zadevi. Nikakršnih, kako bi rekel, ničesar ne imel, da bi se tem lahko uprl. Me zastopite. Iskrena oseba ni bil. To ni človek, ki je iskren. Stvari, kateri je on naredil, gre v skrajno pokvarjenost, so stvari, kateri je se naredil pomiti pomisliti, ampak v krogu ljudi, katerega sem res opisal, kot posameznik, je to zelo, zelo, zelo omejena stvar. Razlika pri njemu, veste, ker on ni tak človek, ki sem jaz, on se ni pripravljen spoprijeti s takšnimi težavami, kot so to. On je vedno isto kratko pot ven iz stvari in po svoje bom rekel, verjetno je imel tudi prav, zaradi tega, ker preživo je, ne? Vsaj tukaj je preživo, da je preživo, ker taki primeri, ko je moj, nikdar ven niso prišli, če ste popovedali.
Verjetno, da drugačen starš, drugačni starši, vprašanje, če bi kaj bolj zame lahko naredili. Kot starš, če se ne podrediš družbi sami, morda lahko zgubiš del, službo, hišo, oziroma službo, hišo, družino in vse in tako naprej. Ne? Vse je postopek, ki ga imajo, ne samo. To je tudi tisto, kar jaz lahko povem zase. Kaj bi pa oni zase lahko povedali? Verjetno, da isti stvari, ki sem jih jaz danes tudi vam povedal. Zelo težko mi je to sodi. Na ta vaš policist bi moral biti tisti, ki bi to vaše mera zelo pravil. Jaz sem prišel, da se bom z njim srečal. Danes je še celo prišel do tistega postopka, ki je isti policist meni izjavil, da ko bo to zadevo pričakoval. Zaradi tega je prišel pri meni, da je pomode. Po scenariju MK Ultra bi on moral biti s katerim bi se jaz srečal danes. S tem, da njega sem že opisal tam na svojem pismu blogu. Se ne bi danes srečal z mano zaradi preprostega razloga, ki naj bi vodil sebe dom za starejše občane, kjer bi oče. Zaradi tega, v bistvu nisem vedel, s kom se bom mislil, da pričam, s kom se bom. Ta prva stvar, če bi bil ta gospod danes, če bi se z mano srečal, bi bila ten ena kasarska vodnja. To je bila tista 1 ura po 15 minut, ki naj bi on po postopku MK Ultra oziroma navodil, katere sem dobil, pranje možganov, katere sem dobil med postopkom MK Ultra, uporabil zato, da bi zbral več dokazov proti meni. Očitno, da preko se imenuje gospod Janko v domu za starejše občane, je izvedel tisto, kar je po meni obljubljeno, da bo podkrepilo njegove dokaze. Tudi danes, pred najinim srečanjem, je imelo vpliv vaši predhodni, oziroma ne vaši, ampak z vaše policijske postaje, predhodna srečanja, za katere so mi zatrjevali, bo imel določene posledice, če se jaz pač ne bom videl v vlogi določenih stvari, katere so dnevno zahtevali. Ja, tudi danes smo imeli to zadevo, tukaj na policijski postaji smo imeli to zadevo, že tukaj, ko se je došlo tista ura po 15 minut, že tisto je bil scenarij, ki jutri. Moramo pozoriti na te stvari. Ne, zaradi tega, ker je veliko drugih stvari. Jaz bi se pri tej zadevi osredotočil na dve stvari. Se pravi, osredotočil bi se na dokaze. Na dokaze o uničenih stvarih. Jaz, če vam povem, da so meni noter razrezal v sobi noter stvari, katere sem puščal, škole delal pa take stvari, fizičnih dokazov, od drugih, od tistih, katere vam tako da pokažem, lahko nimam. Imam pa eno kolekcijo videoposnetkov, kateri jasno nakazujejo, da pošta, katero sem dobival z AliExpressa in spet, nažalost, druge stvari, ki se njih sploh nisem snemal, je bila predhodno odprta, se pravi, da paketki, katere odprem na kameri, ki so vidni, potrjuje do določene mere, se pravi, razne scenarije teh stvari, katere se mi so pisavali, so se dogajali na medemki ultra. To je samo del vsega tega. Drug del je pa, so pa spet druge stvari, zanikanje pravic do zdravstva. Zanikanje pravic do zdravstva, s tem, jaz pa več ne vem, kaj govorim, ker vi pišete tam, vi ste priden, vi delate svoje, jaz pa... To je nekaj napisano, da bomo bolj skrb dala, ker tam se tudi iskala. To je zelo, zelo težko narediti. Ne? To je tulk tega sranja. Lahko imamo tako, da poštjam eno osnovo, to je ja. Vzdele, vi pa hodite do poljujete.
Kako? Lahko jaz sem ta izvod v dom, vi bote tako še imeno pregrom, vi bote lahko potem posiljal veliko dopis, zato ponitev vse pri tožbi. Ok, eno stvar dajmo narediti, kar se tega gre, ajde. Dajmo, da bomo to zadevo zaključili, vi hoče že zaključiti. Jaz bi rad to zaključil, ker bila se debata razvila, tu rekel na nekim višjem nivoju, ne? To je pa ne. Ne. Tega preiskovalnega policista, kakorkoli bo. Je tu zelo velika stvar, zato ker istega vprašanja prav gotovo, no ja, če pa bojo vprašali, bomo pa še enkrat zašatali, pa to se dajmo naredili, ne. Ampak, enostavno povedano, lažje bo za naslednjega policista orientirati se glede postopka samega do neke stopnje, do katere smo prišli. Oziroma, če se bo potrebno z vami posvetovati, bo ta policist lahko tudi na vas obrnil, s tem, da boste videli njemu lahko nekako okvirno te zadeve svetoval. Jaz naj bi bilo všeč, da bi vi kar bil pri celotni zadevi. Jaz bi vas kar najel za to stvar. Naj se kar všeč. Ja, kaj če, nekoga moram dobiti, nekoga moram angažirati. Ti pa počaj smogra dopusti, ne, tudi ja. A ja, ti pa drugo je dalo mater. Ne, ne, Gustav, v štatu, ker je jedin bi bolj šlo preiskovanje svoje, kaj ne bi en mesec svoje službe. Ja, a razo če pridem tam, pa me dopust. Ne, da to priloži, smo pa rej ženo sama. Gre dopust, ne? Ne, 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 to se hecam, se vese, da se hecam. Ne, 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 to je v redu, to je čisto v redu, zaradi tega, ker tukaj bomo mi bilo osnovo, tu so stvari, ki se ne končajo v enem dnevu. Jaz sem tukaj prišel za to, da bi tako ugrešil McDonald's, naročil pač krompirčke za tistim račun plačal, prišel, pač je pač taka procedura. Hvala Bogu, da bite plačan. Za delu plačan, ja. Ne počem reči. Tako dejansko tu je mikastene, veste, tu je kruta stvar. Dajte povedati, kaj ćemo, kje ćemo. Mene zame bi bilo poglavitno, zaradi česa sem sam danes razglasil, dobiti video posnetek od junija 21. iz vaše tele, se pravi tam, kjer je kjer imate to kamero, kjer je prišlo do tega srečanja med mano pa med policistom Pelcom. Celo zame bilo poglavitno, da ljudi, ko smo... Danes, ko se napiše, danes. A ja, danes? Danes bi bilo... Danes. Danes bi bilo zame... Zame poglavitno. Da dobim... Dobim... Posnetke... Oziroma za mene. Zame, no. Da jih vi dobite, da policija te posnetke ohrani, ohrani. Ja. Dobim posnetke... Spravo od junija 21. Samo. Ja. Danes bi bilo zame poglavitno, da dobim posnetke... Posnetke, ja. Posnetke vide... video nadzornega sistema in snema dogajanje v policijski avli v novi mesto. Tebo, ki si izgledilo junija 21. okvirno ob 14. uri, je danes ga je bilo, ali kukar je bilo. In kjer sta me srečala? Do dogodka je prišlo dnej 21. junija. Tako, ja. 21. 6. leto. Tako, tako. 2024.
2024? Ja, ki je upredene mesec. Aha, pet. Ene različno sem tudi. Med srečanjem z policistom. Ne v uro, nekje je okoli. Okoli je tam okvirno, okoli tam ne vem, 14. ure, ki je tam zgodil. Okoli 14. Ja. Okoli 14. Ni bilo več pač ljudi iz uprave, da se malo srečali po 14. uri. Med 14. in 15. uro, ki je tam zgodil, jaz ne vem. Deva pa ljudi, nekje okoli 15. ure. Lahko 15. ura. Tako. Najbolj 15. ura. Nekje okoli 15. ure. Ja. Ko sem imel v tej avli srečanje z policistom. V bistvu nisem imel srečanje, ampak sem med srečanjem. Zato, ker policija je naredila en incident v dušu, spet na podlagi te Hemke Ultre, na katerega sem jaz po vseh pričakovanjih vsega odgovoril potem na svoj ustrezen način temu, kot so oni predvidevali, da bom, in kakor so se oni na to zadevo zelo, zelo temeljito pripravljali, vrsto let, v vašem, to so stvari, katere sem ne že opisal, ker ne bodo nekaj problema. Ne, treba za tega pivca, do dogodka prišlo me 26.24, nekje okoli 15. ure, ko sem prišel v prostore, policijske postaje, novo mesto, tako. In srečal na okencu, na nekaj povedi. Novo mesto in na sprejemnem mesto. Na sprejemnem, tako. Mesto srečal. Gospoda Pevca. Da bi kot danes podal prijavo proti direktorju Jošiču. Da bi, a ja nisem mu vi to rekel, da bi, ne? Ja, jaz sem mu povedal, da bi se želel podati prijavo proti policijski postaji na ovo mesto in direktorju policije Jošiču specifično. Želimo povedal, da bi podal ovarbo in potem policijsko. Postaje na ovo mesto in predvsem gospoda Jošiča. Na ovo mesto in predvsem. Gospoda Jošiča, ki je ne bom rekel, ki je vodil te stvari, ki je prav tako vodil. Jošiča. Se tam samo ste že opredelil, da je prej ovo in pred njim, pa da se ovo volino dobil, to so opredelili. To je toliko, to ni bil sem en človek, ti je tukaj ljudi noter v tej zadevi. In potem je sem bilo, kaj? A ki pa me je, se pravi gospod Pevec, ki me je naslovil na gospoda Recla, na preiskovalnega, na kriminalista Resja. Kako bi opisal moje srečanje z gospodom Resom, je bilo natančno po navodilih postopka Hemke Ultre. Se pravi, tukaj smo imeli incident v trgovini Tuš, na kar je sodilo scenarij Hemke Ultre, točno po scenariju Hemke Ultre v trgovini Tuš, potem pa je sodila zadeva na policijski postaji spet po... Kaj njegov teče, si misliš, recimo, je bilo natančno po scenariju, ne? Srednjo scenariju, jaz bi predlagal, da tam, ki ste napisal tisto zadevo na sprejemu srečal gospoda Pevca, ki me je po scenariju Hemke Ultre naslovil na gospoda
Res. Evo, kaj povedal gospod Pelec, ti si bil bolj. Ga je po scenariju bova tukaj dala. Ja, po scenariju naslovil na gospoda Recija. Kriminalista Recija. Po scenariju MK. MK Ultra. Naslovil na preiskovanje kriminalista Recija. Tako. Ovo da, tukaj. Se MK Ultra na vse zadnje lahko pričamo tudi jabolko, ne? Moje sreče, da si mislil, predvsem je bila tančno po scenariju. Točno tako. Nimamo druge besede za MK Ultra, da, če boste, ali pa Coca-Cola, če boste. Bomo kar to, da boste tada zdaj paša. Drugačna je, MK Ultra je. Ja, drugačna vrsta zadeva je. Ja, med tem postopkom je pač prišlo do scenarija, v katerem sta gospod Recelj in gospod Pevec. Med tem postopkom. Oziroma med ponovitvijo postopka MK Ultra, kar napište, je med srečanjem, tako bomo naredili. Med ponovitvijo postopka MK Ultra je med srečanjem prišlo do, vse čisto logično. Ne, ne, če mi besede mi zabava, ne, ne, puno mi malo vid, nisem pravo, med ponovitvijo. Ja, med ponovitvijo postopka MK Ultra. Ja, kako bi rekel temu prostoru, koliko je malo, če bi ga omenili tam? Da? Ne, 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 tisto se tam. Zato je zelo prej. Tista aula, ja. Ja, aula. Je v auli. Je prišlo do... Je prišlo... Je prišlo v auli, ne? Je prišlo v auli. Kako smo to razadevo zdala? Gospod Pelec ga je po scenariju MK Ultra naslovil na preiskovanega kriminalista Recla. Moje sreče med kriminalistom Recljem je natančno po scenariju MK Ultra. Med ponovitvijo postopka MK Ultra je prišlo v auli policijska postava Ljubljana. To ostaje tika. Med ponovitvijo postopka MK Ultra je prišlo v auli. A pa do... Med ponovitvijo postopka MK Ultra. To je v redu, Valmi, to je v redu. Je prišlo v auli do poskusa. Je prišlo v auli do poskusa. Do poskusa. Do poskusa. Fizičnega obračuna. Fizičnega obračuna. S tem, da je postopek MK Ultra predvideval. Od dveh policijskih uslužbencev. Ena je akcija, druga je pa reakcija. Reakcijo iz moje strani. Ki bi ima sicer omogočila uporabo policijske sile. Ja. Tlele boste pa samo napisal od spade, lepo prosim, če lahko napišete pa... Gospod Recelj je med... Pogovorom. Občasno... Zapuščal... Srečanje. In ga utemeljeval z
dokaj glasnimi, ko bi rekel, tu ne vem, recimo, če greš čez vrata često, če si preveč, recimo, malo preveč si dovoliš, recimo, pred nekom, možeš na določen način pred osebo, recimo, če greš čez vrata. Glasnimi gestikulacijami, zapiranje vrata. Se pravi, on je poribil tista vrata na en tak način, predvsej glasen, a bil je predvsej, kako bi rekel... Gospod Recel, pogovorom času skupaj zasečeni. Ja, gospod Recel je bil zelo... Celotna stvar je temeljena na postopku MQ. Ki naj bi se potem... Glasnimi odpiranjem vrat. Nikaj ne. On je v bistvu naglaševal nekakšno... Med MQ Ultra so tu naglaševali, da bo tu dejansko privedel do enega incidenta s tem, da bo ta prvo recel bil tist, ki bo... Izval vas. Ne izval, ampak prikril za pevca, za svojim odpiranjem in zapiranjem vrat, na nekakšen, bom rekel, agresiven način. Ampak lahko je tako rečeno, z glasnimi odhodi. Tako lepa beseda, odhodi in prihodi. Ne tak agresiven način, da ko bo to zadevo pevec izpeljal, ker tam naj bi se zapleval stvar, ker on je pa stopil noter na en tak čist zelo neprimerni način, s tem, da je tudi videl vedeti, da mislim, da sem popolnoma nezaživen na policijskih postavih, če se to povedalo. On je pa šel v mene, če so mislil, gledal tam, kaj želite, kaj hočeš v bistvu. Asi, čist iz enega tazga nivoja, gledal mi je, psihološko je izvajal med mano ponavljanje, se pravi tizga, kar je, če bom se on med tistim postopkom MQ Ultra naslavljal tisto stvar celo, da Gospod Recel je med pogovorom članko zapučil srečenega in ga utrnjal za dokaj glasnimi odhodi ter prihodi. Ja, to je bil gospod Recel. Potem na konc, kar je pač... Potem ste rekel, da se vdel v postopak... Gospod Recel, potem, ki je papir je prinesel celo zadevo, je čisto popolnoma neproduktivna zadevo, ker on je hotel, da je sam napišel, jaz sem pa hotel po zadevo zvesti kako z vami. Tu se zdaj preveč matate. Napisal bi ste povedal, ne? Tu vam jaz znam, če hočete, je tako napisano po policijsko do pike, da je vse dokumentarno. Mislim, bi lahko napišete. Povedal ste, da bo napisal, da bo nekaj, če bo nekaj bral za malo, da bo vedel, ne? Ja, ja, ja. Se strinjate, ne? Absolutno, da se strinjate. Absolutno. Da je sam napišel vse, ne? Ja. Ne samo, da jih sam napišem, ampak pač dajal mi je pač na svet naj to pošljem v elektronski pošti, ali pa da naj to pač prinesem je papir, da naj to zadevo napišem, pa pa pokličem ali tako. Jaz sem pa to zadevo nekako želel, s tem, da se je tudi čas vzel, da sem bo to zadevo tudi jasno urediti preko policista, z pomočjo policista, oziroma natančno na takšen način, kot ga je gospod Recel men sam utemeljil med MQ Ultra najna dne. Ker gospod Recel je men sam utemeljil, tukaj je bil pošten med MQ Ultra, da mi je povedal, da če bom jaz to zadevo poslal v elektronski obliki, od tega ne bo najbolj verjetno nič bilo, ker sploh ne vem, kdo bo in tako naprej. Zadevo dobil, potem te gospodje lahko ali pa tudi ne odvrnejo nazaj, oziroma ne veš, kdaj bojo odvrnili, da naprej bi pa tako velika zadeva, s tem je bila vaša policija, no ne da bi moral mi te stvari obrazložiti, ampak ker je pač te stvari naredil, ja, on mi je povedal, da sam se je v mojo vlogo postavil med MQ Ultra in sam je iskal nekakšno rešitev za me, in sam je ugotovil, da najbolj optimalna rešitev za mene je dobesedno ustrajati na zapisniku, katerega bo donošil policist na novomeški postaji.
oziroma tukaj zapisnikov narediti, dokler se v bistvu ne dokopljem do pač drugih policistov s tem, da očitno bo treba pokopati eno dobro policistov, ker bi svojega dela tvoje hopne. Se pravi, da je prej, ker je to neočinkovita stvar in če dalje več dokazov, jaz sam dobim iz teh postopkov, da bojo pač morali zadevo se prijeti in jo končati. Tu sem do tega se sam, do tega zaključka prišel, ampak res pa je, da on, moram reči, da se je postavil tukaj to vlogo med to MK Ultra sam. Se pravi, hočem reči, on je natančno vedel, kaj je delal. Je bil pa en trik pri tej zadevi. Ko je gospod Pevec ven prišel, jaz nisem imel nekje nekakšne ni bilo nekaj še komunikacije, no, ni bilo, jaz sem že naredil video iz tega celo zadevo in tako naprej, ampak ni bilo komunikacije med nami, da, bil je zelo agresiven pristop in ta agresiven pristop, koliko je vi zdaj sedite, jaz sem takole stal, ne, čisto takole sem sedel, tako, jaz sem bil zrelaksiran. Čisto povedano. Jaz sem hotel videti, kaj imam, s čim imam v bistvu opravka. Mislim, veste, to se je končalo v enem dnevu. Jaz nisem v takem, jaz sem tam že napisal več kot 11.000 strani. Meni se ne gre za to stvar, da se lepši bloč, da se to končalo za dnes. Ampak to ni take vrste stvar, ne, da se tukaj tako konča. In si gospod dovolil ponoviti zadevo iz MK Ultra, kot sem že predhodno omenil, da je prišel meni čisto na mojo stran, k meni, a se pravi, jaz, koliko sem sedel, je prišel na mojo levo stran, dokaj zraven mene in veste, njegov glas je bil precej nesprejemljiv, s tem, da si je dovolil, tako kot med podstopkom MK Ultra, ko se ne s tem pravi moždane, na vzkrižno se reče temu, indirekt, na vzkrižno, se pravi, ne tako med nama, ampak indirektno, se pravi, posredno hočem reči. Posredno bi bilo, recimo, če bomo mi tukaj tretji osebo in vi tam sedite, jaz s tole osebo tam se pogovarjam, s tem, da vas naslavljam, in vas zdaj oba dva v bistvu prekinjiva, ne dovoljiva, da poveste svoje in se prav v bistvu agresivno obnašava, s tem, da en od policistov že tudi zraven pride k vam v bistvu, prednik zraven. Ker naredi seveda občutek, še posebej, če vam na podlagi pranje možganov pravijo, da vas bojo, kakor se reče temu, intimidate. Intimidate pomeni, da vas bojo prestrašili. Kako ste rekel? Izbrisali, eliminirali. To je terminate. Intimidate, to pomeni intimidacija, to pomeni, da vas pač. Jaz vam značko politur, kaj ti hočeš? Kaj da skoče ubiti tvoj jaz, tvoj... Tako, kot da so hotel v bistvu me iz ene take stvari prestrašen, na kakšen način češ, kaj sploh ti tukaj delaš, jaz sem ta policist, pa tu ne, pa tu kaj hočeš, ne, iz tega vidika, ne. In so tudi pričakovali, ker je gospod Pevec je meni povedal, da je bil nasilnež v osnovni šoli. Povedal je, da je bil pretepač med svojo MK Ultra in mi je povedal, da če ne drugega je rekel, bom vsaj videl, kakšen obraz paš mu rekel. Je rekel, hočem... Pričakovali so... Kaj se je zgodilo? Pričakovali so nekaj drugega. Pričakovali so, ker veste, ne je tega dost in sem se obrnil proti njemu in sem ga pogledal. Tukaj, da sem mu dal vedeti, v bistvu, da nisem, da se ga ne boji, njegove autoritete, njegove, pač,
da me tukaj ne bo spravil iz te policijske postaje. Jaz sem prišel tukaj na vid postopek in ta postopek se bo izvedel, kakorkoli se bo izvedel. Nihče bo ustavil ne bo, to se bo hotel povedati. Da me ne bo, da se ga ne bo igel, v bistvu, z drugimi besedami. Naredil sem hotel pa nekaj drugega. Naredil sta hotla pa, kukaj so jih učili na ameriški policiji, si jih začel učiti leta 2008 v Chicagu, tam se potoval leta 2008, je bila policijska postaja, pa se jih začel učiti, kako naj komunikacija z policijsko osebo vedno mora temeljiti na pasivnosti. Ne? To je čisto. Jaz s tem se čisto popolnoma strinjam in tudi zagovarjam to stvar. Pasivnost je številka ena pri komunikaciji z policistom. Še posebej mislim, ker sem sam hotel biti policist in sem veliko del življenja temu namenu, da moraš kot posameznik olajšati delo policistom, ko pride do preiskav in do teh zadev, čisto enostavno povedano. Pri tej njihovi zadevi je pa prišlo do tega, da sta hotla reakcijo, ne, svojo agresivnostjo sta hotela doseči vsa njih, kukaj so jih učili, kukaj jih je ameriška policija učila, da bi jaz vsaj roke vzdignil tole. In to je tisto, ker jaz sem že opazil, gospoda Recel, gospod Recel, ki je bil, veste kako nizke so tiste vaše mize. On je delal tole, veste, on je že tako delal, on je to delal, ne. In ko to vidiš, imaš občutek, da se bo nekdo, da te bo zagrabil, da te hoče zagrabiti, ne. A ni to. Se pravi, ni bil samo gospod Recel, ki je te stvari delal, je bil tudi gospod Pevec, ki je že začel iztegovati roke takole z rokami plesati. S tem, da jaz pa tega nisem delal. Jaz pa edino, kar sem naredil, je bilo takole pasivno. S tem, da sem jim povedal, mislim, na svoj način, da jaz njih se ne bojim in da tukaj ne bom šel. In da so čist popolnoma nič več od mene na policijski postaji. To sem hotel, da razumijo, da ta postopek od tukaj ne bo šel. Z mano, da jaz tukaj nimam dobrega namena tukaj jeti. To je bila ena od tistih, s katero so oni mene, kako bi rekel, intimili. S tem so me provocirali, so me s tem veliko, pač, da z nenehno prisotnostjo vsekakršnih stvari med tem postopkom in ki je ultra, katero so naglaševali, so potem tudi uresničevali na novomeških ulicah. Vse kakršne stvari, če bo šlo na redu, tista je pa temeljina tistih stvari, katere sem vam jaz predhodno omenil, se pravi na hospitalizaciji od leta 2012. Oni so mene hoteli z strahom obvladovati do take mere, da se jaz na policijski postaji ne bi sploh oglasil, zglasil. Potem, ko sem se pa tukaj zglasil, so pa probali dobiti, kukaj se temu reče overreaction. Overreaction je pa reagiranje, preveč reagiraš na zastope, na eno stvar. Ja, kateri je pa gospod Pevec potem probal s tem, da je glas spremenil, da je bom glas nekaj nekaj spremenil v čisto malo glas. Videti, kako je sam naglasil med tem postopkom in ki ultra, če bom jaz kar naprej šel svojo jezo proti njemu. Se pravi, on je hotel doseči pri meni eno kritično točko, na podlagi kateri je hotel dokazati, da je z mano nekaj narobe. To se pa ni zgodilo, na žalost gospoda Pevca. Ker jaz sem potem zadevo zaključil in sem začel iz policijske postaje doma. Naredil sem pa kar enih, zelo dobro sem to zadevo preiskal pa. Hvala. Vi ste najbolj prijazni človek, ker se mi zdi, da itak ste prijazni.
Vaša gospa je pa taka visoka, ne? Kar visoka je, ne? Bi tam nekaj 180 cm. Žena? Ja. Pomem pašo, drugače manjša od mene. Ja, ampak se vi ste višji od mene ste. 1,80 m. Ne, 1,80 m. Ne, vi ste višji od mene. Koliko ste? 181 cm. Dajte, dajte, da vidim. Vi ste stvar, ja. Ja sem mislil, da ste višji. Meni se zdelo, da ste višji. Meni se zdelo, da ste višji. Pa sva enake velikosti. Stalo se bo tudi tu. Prosim? Stalo se bo tudi tukaj. In ti je blizno, ne? Ja, no. Tamo je. Tamo je. Jaz bi reči, dovoljte. Jaz bi bil rajši majši. Pusko. Ali bi lahko tukaj tu pašo telefonsko noter napišemo za dodatne pojasnitve? Okoliščin sem dosegil na tega. Absolutno, da sem. Lepo prosim. Nič 7-1. Samo čas, počas. Aha. Dodate tvoje stranice, sami okoliščin sem dosegil na telefonski številki. Nič 7-nič. Ne, nič 7-1. A je nič 7-1, ok. 2-1. 2-1. 5-8-3-8. 5-8-3-8. Je. Mislim, da smo zdaj to opisala. Ja, vi me že zdaj zelo veliko razumete. Jaz vas bom še, mislim, sposobil si vas bom, kar je vas moj. Ker sem investiral v vas eno tako zadevo, ni važno, vam daje podlago, kar dobro tako. Vi lahko rečete, da se vidi na tej zadevi iz mojega stališča, mislim. Kaj sem jaz vam hotel povedati? Sicer samo delno šuje za druge stvari, šuje za zlorabljanje zdravstva, težko zlorabljanje zdravstva je bilo, šuje za uporabljanje se tudi za, ne bom rekel, za strupljali so. S tem, da so uporabljali, veste kaj, tester? Tester. Ne, za testiranje, ne? Ne, je, ampak človeški tester. Vsak predsednik recimo, vsak ne. A ja, preizkuševalec. Preizkuševalec recimo. Hrane recimo. Aha, to so bili časi, bili kralji, pa to. Ja. Da zgodovini. Ja, tako. Nekateri še vedno to imajo. Jaz sem jih tudi srečal, te ljudi, med nekaj ultra. Meni se je zdelo, da jaz ne spadam v to kategorijo, ampak to enki jutro je prihajalo do postopkov, med katerimi so se igrali z limfomo. Igrali so se z limfomo, to je oblika raka. Kaj ne, je to na put? Predvsej huda stvar je. Se pravi, igrali so se z različnimi oblikami raka. Igrali so se z ledvicami, pa z jetri. Tu so najbolj organi, ki so v bistvu, od katerih verjetno največ trpi, največ ljudi, oziroma zdravstvo verjetno je nekje najbolj, vse se vrti okoli jetr, ledvic, raka, limfome. Čeprav nastale so zaradi njihovega nasilja, tudi poškodbe za hrbtenico, poškodba na levi nogi in tako naprej. Vendar tisto so take vrste poškodbe, da ogrožajo direktno, bi rekel, z možnimi smrtnimi izidi in tako naprej. Se pravi, natančno kaj so z mano delali, nisem prepričan. Iz zob so mi je malo plombeven. To je bil vedno en zob, iz katerega so vedno se skoncentrirali na en zob. In to so mi vedno zobe tukaj od zadek, tjele zobe tukaj, za katero so trdili, da so povezani z telesom in tako naprej in korenine, da so povezane z drugimi deli telesa in tako naprej in take stvari.
In med temi zastrupljami, na katerih je prišlo, je vedno medenki ultra. To vam lahko povem, vedno medenki ultra je bil zvok. Vedno je bil šum, krvni tlak je bil vedno, ki od mene, v meni, od leta 2018 je postal permanenten, ne, ko se reče. Stalen. V bistvu včasih zgine, včasih ne zgine. A sumim, da so se tudi igrali za želočno kislino, ker so tudi govorili, da ne lahko želodec eksplodira in take stvari in tako naprej. A vedno pa med to zadevo enke jutra je bil ta zvok. In so me imeli za obliko tega preizkusevalca hrane. Zadev, ker so na men testirali čist vse, kar je v bistvu živila, kar jih je v koferju, v Lidlu, v Mercatorju, v ne vem, koliko živila so na men sprobala, če se ga povedamo. Da so videli, kakšne mere so nekaj, kri so nekaj gledali. Iz krvi naj bi nekaj dobivali nekakšne ozace, od ne vem, kaj so gledali, neki nekakšne zamere. A potem, ko so dobili te pametne ure, imajo to zadevo. Jaz ne vem nič o teh pametnih urah. Jaz sem naročil ene dve, tri tiste najcenejše pametne ure in še tiste pametne ure so pa še vse zdrajsene, poddrgene. Jaz jih nisem mogel nikdar, nisem vedel, kako bi spal. Čisto po pravicu bom povedal, kako je. Pred tem so pa imeli neke računalnike, ki so dali neki na zapestje in so potem to gledali neke številke, ker so pač gledali. Ne vem, kaj so gledali. Tlak, ne vem, kaj so počeli. In na podlagi tistega so potem ugotavljali, kako je za hrano in tako naprej. Druga zadeva, s katero so se igrali, je bil kožni rak. Sprobavali so od raznih detergentov do mil, do tu sploh ne pride zdaj, ne? Da, na to zadevo. Vidite, kaj je to. Bom do drugam prijeta, tlete, to ni tako, da bo bol mini dokument niče, bom do tam ne bo bolj šlo iskati tako. Ne, ampak, a vidite, kako je tega? A vidite, kako je te zadeve? Vladi, ko imate tam predežurnih številko od printera? Štirkrat? Vaši policisti so imeli nalogo in njihovo nalogo je da takole. Oni so dobili list. Kaj sem za trenutek pri miskar. Ok. Kar dejte, da poprosim. Hvala sem povedal, vaši policisti so imeli seznam zdravstvenih problemov, v katerih jim je uspelo
razširjati na mojem telesu. Se znam. In vsakeč, ko so me dobili roke, ta prva stvar, ki so naredili, so zastrupili. Druga stvar, ki so naredili, so velike bluhoje, sprehajanja hoje okoli, pohajkovanja, hiking, ne vem, kako bi rekel. Hiking je ono... Hoja, v bistvu. Hoja, ja, vem. Recimo neke vrste nordijska hoja, neke tazga brez palc in tako naprej. To je tako popularno, to hiking po planinah. In oni kaj so delali je, vsakič, čim je prišlo do enega zdravstvenega problema na telesu, ena stvar, da se je pojavila, so to zadevo zahtevali, drugič, ko so me dobili roke, da se spet pojavil. In ko se je ta zadeva pojavila, so dali hlupco. In spet na drugem problemu, kjer je že obstajal kljukco. Se pravi, da so utrjevali, da so delali znova in znova ta krog stvari teh zdravstvenih problemov, katero so delali, da so ga ponavljali. Se pravi, da so zadevo razvijali kronično. Prosim. Lahko pa zadevo preberem še? Je lahko, vidite, kaj mi je zelo baš. Tule tukaj je konc, tukaj je končano tlero, ne? Tukaj je tukaj opis incidenta. Gospod Recel je med pogovorom počasno zapuščal srečanje in ga utemeljeval z dokaj glasom med hodite prihodi. Gospod Recel je prinesel papiri in želel, da jih napišem, ter jih pošljem v elektronski pošti. Tako ste rekel, to sem pisal, no? Oziroma, on je tudi meni svetoval, ker je prinesel papirje v rok, da pritožbo lahko napišem tam, pa jo ne bo dan, ali pa grem domov, pa pošljem pošlo v pritožbo po elektronski pošti, tu mi je svetoval. In ta zadeva te res manjka, ker je prinesel papirje. Ok, pa greš zdaj, tu pa bova šla pa linija, to bova pravila. Ki je sad zelo, gospod Resel je prinesel papirje. Gospod Resel je prinesel papirje in želel, da jih sam, da jih ali sam napišem. Ali sam napišem, ali... Vrnem na policijsko postajo. Sam napišem. Ali pa... Vrnem, čakaj, skipa sem, vrnem na policijsko postajo. Ali pa pošljem pritožbo v obliki elektronske pošte. V obliki elektronske pošte. Ja, tudi tlele je... Kaj povejte, bomo pravili. Ja. Tega dne piše tlele, sem zadevo želel urediti se pomočjo policista, ker je sicer res. Ampak, ker sem tukaj, verjetno bi bo že drugač, tukaj tele, ki piše, tega dne sem zadevo želel urediti se pomočjo policista. Tako kot sam. Tam je... Policist vejca, ko je tako kot... Ja, tamle, ki piše tega dne. Tam, ki piše tega dne, sem mu... Tamle, pred tega dne, ki je, ki ima kurzoček, gledajte, pred tega dne. Tega dne? Pred. Tega pred. Ja, pa pa se mu napisam... Pokaži, pa kje je to, kje je to. Ja, tole, ki piše tole tega dne. Tole bi jaz kurzoček parkiral tole, pa bi se mu ne parkal za ti, kot je tole došel. Pa bi pa bez tega bi rajš napisal, recimo takole bi napisal, ne? Tako kot sam. To pišem gor za elektronsko pošto? Namesto tega, kar je tam piše tega dne. Tisto, ki tega dne ni treba zbrisati, tisto samo da je dodal. Sem da to kot sam, ja? Ja, tako kot sam. Ja. Ki sem želel urediti prijavo z pomočjo policista. Policista,
tu je čisto popolnoma neurejeno. Veste se, zakaj tu ne urejeno? Ker tu, je, tu so dve stvari. Ena stvar je, a, tu bo zmešalo, ne bo zmešalo, ampak tukaj napaka smo naredili v tem, da ta prva stvar, katero mi smo morali napisati, je tisto, kar se dogaja. Pol kot spode bi lahko podal komentar. Ker noter komentar tisto od en, ki ultra, pa tisto, tisto policaj bo poznal. Ne se zdaj pa vredne, fakt. Ne se zdaj pa malo tudi ja. Vašo številko, bo te lakše pojasno. Ne? Ja, ampak sreča me, moj telefon je prepaid, kakor se reče tem. Ok, ja. Pa bo, ste tu s tem, bo te lahko skontribujemo, lahko se kaj pa res. To je to, ne? Ker tada je res, tole bo policaj bo znal, kako tole pomisli prve. Tele, recimo, tole, ki piše tega dne in tako naprej, tole bi jaz kar takole naredil za... Ben, priča. Enostavno povedano, zbrisno ne bi, ne vedel bi tako, ki se bi smo nasvetoval. Jaz bi samo skurzo, če kdo bi spravil tist tekst. Pa se sem, pejte sem na tu stran. Ni treba zbrisno. Lahko je. Pejte sem. Lahko je, poprosim. Zdaj ti si urlo, ali pa se bodi vidno, lahko tudi, ja. Ja, točno tako, tako da bi jaz samo tako ne mogel odvojeno postati. No, pa, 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 sem želel urediti. Ja, ta incident bi jaz se kuda upisal, no, da bi jaz bi malo, ker ste res, res delo, ste delik se delo, res, tako da bi naredil. Gospod Rece je med pogovora občasno zapuščal srečanje in ga potemeljeval z dokaj glasami odhodi ter prihodi. Ja, se to je zajema, stvar, ne, čisto potrebno. Ker tole tukaj ima direkt stvar, da ti se z druga zadeva, ki se ne da zanikati. Tu je v redu. Tore zelo vero. Hvala bi jaz napisal tukaj. Opis incidenta bi napisal. Tukaj. Tore, kaj piše gospod Resl, tam bi jaz napisal opis incidenta. Vajte bi tukaj? Recimo, tukaj, kaj piše, recimo tole tada, bi gor bi napisal opis incidenta. Aha, okay. Pa bi pa šel, pa bi tada dan. Kaj da bi kaj sem, opis incidenta? Ja, tam bi napisal opis incidenta bi naredil, pa bi pa, bi pa tako naredil. Ja. Med najnim pogovorom je kriminalist Recel občasno zapuščal srečanje in ga po MP Ultra scenariju in ga po MP Ultra scenariju utemeljeval z dokaj glasnimi prihodi in odhodi. Gospod Recel mi je svetoval, naj pritožbo pošljem na policijo v obliki elektronske pošte. Ali pa s tremi papiri. S tremi? S tremi papiri, ki jih je dostavil. Jo končam, kako se reče, tisto aula, sprejemna aula. Jo končam v... V sprejemni auli. Lahko tudi doma in mu jo naknadno dostavim.
ker sem insistiral. Z, ko bi rekel temu, podajo pritožbe. Z podajo pritožbe z osebno podajo pritožbe preko policista. Je prišlo do konflikta. Konflikta, v katerega je po scenariju postopka MK-Ultra kriminalist Recel upletel svojega nadrejenega policista Pevca. Pevec je v svojem pristopu v sprejemno avlo poudaril, Recljivo nepripravljenost na sodelovanje. Agresivnostjo do samih vrat, kakor tudi mene, me je obravnaval kot nezaželjenega. Izpraševal agresivno, kaj bi rad.